V organizaciji tega dogodka so se nam pridružil tudi sindikat Mladi Plus, katera govorka je tudi danes tukaj, Zala Turšič, gibanje za dostojno delo in socialno družbo, sindikat prekarcev ter Svobodni sindikat Slovenije, ki deluje v okviru Zveze svobodnih sindikatov, medijsko pa je dogodek pokril Radio Študent. Tako da zahvalo tem organizacijam, ki zraven pomagajo. Zdaj v tem delu bomo imeli štiri uvodne intervencije, vsak nekje 10 do 15 minut. Na začetku bo Anže Dolinar, ki je predstavnik Inštituta za delovske študije, predstavil neko širšo kritiko delitvene ekonomije in poskušal tudi to perspektivo nekako umestiti v širše gibanje sodobnega kapitalizma, tako da kar bi prosil Anžeta, da popelje diskusijo. Ja, hvala. Zdaj, jaz sem se lotil te delitvene ekonomije nekako tako, kada nič ne vemo njej, ne, kar je približno tudi resnično. In pač prišel sem do nekih hipotez, tez, ki bom pa zdaj tukaj dal ven, stestiral, pa bomo povedali, kako držijo oziroma pač ne držijo. Zdaj, prva težava, na katero naletimo, ko skušamo kaj povedati o delitveni ekonomiji, je seveda poimenovanje. Ne. Kaj točno se deli, kdo točno deli, na kakšen način, na kaj se ta delitev nanaša. Ne. Še več, zdi se, kot je z uvedbo pojma delitve, torej sharing, prišlo do nesvesa specifično novega, ne, da je bila uvedena neka novost. In nadalje se zdi, da to idejo novega podpira dejstvo, da je delitvena ekonomija močno povezana z razvojem tehničnega napredka, interneta, pametne telefonije in tako naprej. No, zdaj jaz bom pa skušal pokazati, da vendar lepo en delitve ne ustreza naravi teh procesov in da je prav, da govorimo o distribuciji, o menjavi, o potrošnji, v končni fazi tudi o produkciji. Ne. Torej, v vseh teh stvarih kot o nekem enotnem procesu. Zdaj, ta enotni proces, ki ga imam v mislih, je po mojem mnenju neoliberalizem in delitvena ekonomija predstavlja zgolj en del teh procesov, ki jih povezujemo oziroma pač označujemo kot neoliberalne. No, če bi mogel zdaj delitveno ekonomijo nekako specirati, bi to storil tako, da bi jo najprej določil kot storitveno ekonomijo. To bi naredil zato, da bi vsaj načelno demistificiral to idejo novega, ki sem jo omenil, in novosti. Namreč pač vemo, da zadnjih 30-40 let je storitveni sektor globalno gledano v porastu, trenutno je več kot 50% zaposlitev globalno zaposlitev v storitvenem sektorju. Krati ne, z uporabo pojma storitve nekako tudi bolje izrazimo, da gre vendarle za delo, da ne gre za hobi, da ne gre za dodaten zaslužek ali te podobnega. Ok, zdaj sem povedal dve stvari, ne, da gre za neoliberalni projekt in da ga povezujem z, da ga umeščam v polje storitvenega sektorja. In zdaj prejem povem pač te hipoteze oziroma ta oris delitvene ekonomije, ki sem ga omenil, bi povedal, zakaj sam menim, da omenjene dejavnosti potrebno brati, da jih je potrebno brati kot del neoliberalnega projekta. Ok. Prvič, zato, ker gre za reorganizacijo kapitalizma in ne za njegovo restauracijo. Gre za reorganizacijo, ki se zgodi po krizi leta 2008, ko je pač zaradi ogromne rezervne armade delovne sile možno ne to, da se vzpostavi ekonomija, ki temelji na zaupanju, delitvi, prijaznosti in tako naprej, ampak predvsem to, da se vzpostavi ekonomija, ki izkorišča pač obupane ljudi, ki so pripravljeni vzeti praktično vsako delo. Ne. Če pa nočejo, pa se počaka, da so še bolj obupani ali pa se jim poveda, vendarle gre za nekaj novega, spodbudnega, fleksibilnega, ne, da prihodnost pač nekako trka na vrata. Ok, zdaj drugič, v neoliberalizmu se profiti prvenstveno, ne, poudarjam prvenstveno, ne ustvarjajo s produkcijo, prodajo in rastjo, ampak z rezanjem stroškov. Ne. To je to, pač, kar jih tako poznamo pod pojmom varčevanje in verjetno to protislovje najbolj opiše tisti transparent, ki se ga verjetno dobro spomnite, ne? Torej potrebno je varčevati, pa naj stane, kar hoče. No, tretjič, neoliberalizem pomeni totalno širitev konkurenčne tržne logike vse sfere življenja. Ne? Gre za absolutno konkurenco. Zdaj, ko sem pred dnevi bral intervju z taksistom Mario Mazinovičem, je bil ta naslovljen, težava je, da smo drug drugemu konkurenca. Ne? To ni zgolj težava, to je tudi v bistvu osnova in predpogoj neoliberalnega projekta. Gre torej za boj vseh proti vsem, kjer v končni fazi, ne, še to bi dodal, norma vseh praks postane, in tukaj se strinjam z Bourdieuom, norma vseh praks postane cinizem. Človek postane ciničen in ta cinizem je družbeno posredovan, kar mislim, da je potrebno povedati. Še zadnji četrtič, ne, kot zadnji, omenjam nekaj, kar je verjetno tudi najbolj bistveno, na čemer bomo največ govorili danes, gre za spremenjen način napada kapitala na delo.
Tukaj govorim predvsem o delovnih pogodbah, ne, ki so razredni boj močno prevesle na stran kapitala. V mislih imam pač to, da se je iz pogodb o zaposlitvi brisali člene, vezane na povezane z življenjskimi stroški, pa da se uvajajo te dvotirne plačne strukture in tako naprej. Pa predvsem to, ne, da se je pripeljalo do skrajnosti, do absolutne skrajnosti, to, kar pač imenujemo prekarizacija. Dobro, zdaj recimo, da je to osnova, da se delitveno ekonomijo umesti v politični projekt imenovan neoliberalizem, ne, in lahko zdaj pač v skladu s tem postavimo nekih hipotez o sami delitveni ekonomiji, jaz sem pač to poskusil, no, in tukaj zdaj sam. Okay, pač prvič, profit pri delitveni ekonomiji izide iz rente. Bodi si stanovanske, bodi si kakšne druge. Gre za to, da se neko osebno lastnino spremeni v rento, pri tem pa ta lastnina postane oblika fiksnega kapitala, delavec pa pač prekarec. In ponavadi se to zgodi tam, in to tudi pri Marksu najdemo, ne, kjer je produktivnost dela nizka, kar v storitvenem sektorju je, in v splošni proces redistribucije profitov, se pravi, ne vstopa, no, torej, ja, pardon, ne, pač so ta profitov v tem sektorju ostaje rentnikom in ne vstopa v celoten proces redistribucije profitov v kapitalistični ekonomiji. Hkrati, ne, bo v tem sektorju otežena tudi mobilnost kapitala, kar posledično pomeni nastanek kartelov in monopolov, kar tudi vidimo pri firmah, ki zdaj največ omenjamo, tudi Uberju in Airbnb. Ok, drugič, pogosto gre za prenos stroškov fiksnega kapitala na delavca. Zdaj, v primeru Uberja je ta fiksni kapital seveda avto, gre za sredstva namenjena za amortizacijo, ne, za obrabo avtomobila, za bencin in tako naprej. Hkrati gre pa za trend, ki ga poznamo tudi v bistvu v makroekonomiji, v makrookolju, kjer kapital stroške za recimo nove stroje ali pa za raziskave in razvoj pač prelaga na drugega, s tem, da je ta drugi v tej makrosferi ponavadi država, torej država zagotavlja poroštva za novi stroj, ne, če se bo obnesel, ok, če ne, ne, ali pa država zagotavlja poroštva sploh v farmacevtski industriji za raziskave in razvoj, potem pa podjetja to tržijo. No, kot tretje, gre za ekonomijo, in to smo tudi prej slišali pri predavanju, gre za ekonomijo časa. Mislim, da je pač ta slavna Marksova izjava iz očrtov, ne, da je na koncu vsa ekonomija postane ekonomija časa, danes bolj resnična, kot dalkoli prej. Ne. In sicer zato, ker se vsa ta tehnologija ponuja kot nek time-saving device, kar naprej nam skušajo prihraniti čas, ne, vse to prekarno delo se nam skuša prikazati kot neka svoboda in prostost. Hkrati gre pa za povečano obliko kontrole in dejstvo, da časa praktično ni čist nikoli dovolj. No in da ne bom samo filozofiral, pač najdel sem dva primera, ne, ki to potrjujeta. Ne, najprej Task Rabbit, ki ga verjetno vsi poznate, ne, oni se izredno hvalijo, kako lahko zdaj delavci hitreje najdejo delo, stranke pa delavca. Hkrati, ne, so uvedli pravilo, da se morajo delavci nujno na ponujeno delo odzvati v 30 minutah. Podobno pri Uberju, oni so uvedli storitev, kjer mora voznik pobrati več potnikov. Vozniki tega niso marali, zato ker so bili potniki po večini nezadovoljni, ker jih je bilo več v avtu, ker je dlje trajalo in tako naprej. No, tisti voznik, ki pač ni želel vzeti več potnikov, je bil zaklenjen dobesedno iz aplikacije, ne, za 15 minut. Skratka, hočem reči, lepo je vidno neko protislovje med tem, kako se prekarizacija skuša prikazati kot svoboda, fleksibilnost in podobno, hkrati pa gre v resnici za neko totalitarno obliko disciplinskih ukrepov, ne, disciplinirane delavcev, ki imajo pač vse manj in manj časa, ne, kar zgolj pomeni, da čas postaja nek luksus za bogatejše. Okay, na naslednji točki bi posledično jaz zdaj tukaj govoril o obliki kontrole, kjer je ideja tržne svobode soočena s totalno kontrolo nad ponudnikom storitve. In s tem se sam pokaže, da sta tržna svoboda in radikalna nesvoboda v resnici eno in isto. Tukaj seveda lahko ali pa celo moramo govoriti o razlike med potrošnikom in delavcem. Tisto pa, kar se meni zdi pomembno in bistveno je, da se skuša svobodo potrošnika nekako prilepiti tudi delavcu v smislu everybody wins. Ne. In nekče se pa pač ne vpraša, ne, če je prekarno življenje, če je prekarno zdravje, če je še ljubezen prekarna, kako to, da je ekonomija pa pač delitvena. Ne. Ni, a ne. Nasprotno, lih ekonomija je najbolj prekarna in dejstvo, da je vse ostalo tudi okoli ekonomije prekarno, samo priča o neki totalnosti tega produkcijskega načina. Zdaj, če grem k naslednji tezi, bi rekel, da trg sam ni sposoben niti porabiti, niti porazdeliti sredstev in da je to vrstna delitvena ekonomija zgolj dokaz ali pa odziv. To pomeni, da trg ni neki ultimativni redistribucijski mehanizem. Hkrati pa gre za redistribucijo že ustvarjene vrednosti, kar namiguje k temu, da ima kapital težave, kar sem tudi že omenil, pri ustvarjanju nove presežne vrednosti in novem akumulacijskem ciklu. Ne.
To pomeni, da kriza še traja in da v bistvu gre zgolj za nek proces prilagoditve kriznim pogojem. Zdaj, naslednja točka, omenil bi neko povečano komodifikacijo medčloveških odnosov, ker mogoče zveni malo grozno, ampak v resnici vse, kar mislim s tem je, da je vse več medčloveške komunikacije, da se vse več te komunikacije dogaja v obliki transakcije, v obliki menjave. In da je to vidno pač po vseh oblikah medčloveških odnosov, da pri delitveni ekonomiji pa mogoče toliko bolj ravno zaradi tega ideološkega momenta, ne, kjer se skuša jemanje, izkoriščanje pač maskirati kot neko deljenje in dajanje. Hkrati pa gre tudi za denarno transakcijo. Zdaj omenil bi še trend, ki se pojavlja in je seveda del pospešene prekarizacije in o tem bo tudi Zala po moje še nekaj povedala in to je klasifikacija delavcev kot samozaposleni. Tudi na ta način se prenaša stroške na delavca in izigrava zakonodajo. Pri nas to poznamo v obliki SP-jev in delitvena ekonomija prinaša ravno to v bolj radikalni obliki. In zdaj zadnja točka, osma, ne, če zaključam, in to bi res poudaril, mislim, da res ne gre za alternativo obstoječemu stanju, kot se to prikazuje pogosto, ampak za poglabljanje obstoječega stanja. In ne gre za nekaj novega, ampak nekaj, kar je po svoji naravi staro. Gre za deregulacijo, prekarizacijo in v bistvu tudi ideološko apropriacijo. Zdaj to me nekako pripelje do zaključka, da je potrebno, ko nekako je bilo mišljeno danes, da povemo tudi kakšne rešitve in da to smer malo razmišljamo, da je potrebno pač debato o tej storitveni ekonomiji usmeriti v že obstoječe težave, v realnost obstoječ ta razredni boj in izigravanje zakonodaje in jih na ta način izkoristiti. Ne. Pri nas bi to pomenilo, da se poveča pritisk, seveda na, to, ok, lahko je to govoriti, ampak da se poveča pritisk na inšpekcijo za delo, spoštovanje zakona o delovnih razmerjih, ne, ki določa, kakšne so obveznosti, če obstaja elementi delovnega razmerja. In na splošno mislim, da je potrebno ustrajati na tem, da se razkriva razredna narava teh procesov. Zdaj ne vemo še čas, da zaključimo. Če se pač vrnem tem pojmenovanju, o katerem sem govoril na začetku, zadnji element, razrednega omenu je seveda ideološki boj. Poleg tega, da se govori o neki delitveni ekonomiji, kot da nekdo pač res kaj deli, gre za to, da se nam v bistvu pogosto enostavno siljuje neko izrazoslovje, ki ga potem nekritično uporabljamo in s tem reproduciramo neko ideologijo. In nedavno, ne, v poskusu izpraznitve tovarne Rog, je pač kolektiv ljudi iz Roga, recimo sam sebe poimenoval kot uporabniki, kar je mene pač osebno zmotil in sem začel malo več kot razmišljati o tej smeri. Ne. Podobno recimo z besedo freelancer, ne, ki je, zveni pač res visoko leteče, vsi so zdaj freelanceri, v resnici gre pa za nekega prekarca, brez zavarovanja, brez, ne vem, brez stanovanja, brez prihodnosti in tako naprej. V bistvu vse, kar imajo ta visoko leteči izraz, ne, freelancer. In treba imeti v mislih, da ima seveda pač tudi, to moram dodati, vsaka ideologija materialno podlago in da tako po eni strani delitvena ekonomija ogromno ljudi spravlja v prekaren položaj, po drugi strani pa pač marsikomu ponuja neke ugodnosti, ne, kar je dela privlačno, jasno, za tiste, ki si to lahko privoščijo. Ampak jasno, pač ne bi šlo za razredni boj, če ne bi bilo boja. Ne. Tako da mislim, da je od vsakega posameznika odvisno, kako se bo obrnil v teh situacijah. Problem je tudi v tem, da sama ideologija konflikt maskira, kar sem tudi že omenil na začetku, kot konflikt starega proti novemu. Kjer zdaj jaz pač izpadem nek staromodnež, kar govorimo o razrednem boju, nekdo drug, ne, ki pa potiham podpira izkoriščanje, tlačenje delavcev in tako naprej, pa izpade napreden zato, ker to počne z nekim pametnim telefonom. Ne. In, tako da mislim, da je ena od prednostnih nalog levice v prihodnje, kolikor se ne bo pobila med sabo, da pač pridobi na svojo stran, pač to apropriira ponovno idejo napredka, ki je totalno zgubila. Da, hvala. Hvala Anžetu za te hipoteze in ki lahko za jih za diskusijo. Vprašanje. Aha. Ok, direktno zdaj pa. Ta teza z distribucijo v stanju vrednosti, da je v stanju ljudi. Ali lahko bi sam? Katera točno? Zdaj, v smislu, da se bo distribuirati, da je v stanju ljudi. Ja, mislim, se gre za to, da je ustvarjena vrednost, da se to se nanaša tudi na tezo o renti, ne? V bistvu se renta je zamrznjena vrednost, tako da v bistvu gre za koriščenje stvari, ki so že ustvarjene, ne za to, da se pač izkorišča neke nove produkte. No, zdaj, ok, nisem ti najbolj odgovoril, ampak... Kaj mislim, da delitvi je nasploh?
padla. Mogoče malo, kaj še malo, pa boš koncev odgovor, dokončno spravi še to do konca sprinta. Hvala bo Klementa Noč za predstavo, predvsem delovanje RPNB-ja, vprašanje urbanizma, razvoja, kaj mislim, tako naprej, to je bilo. Ja, zdrav še v mojem imenu, v bistvu je to, to, kar smo zdaj poslušali, super uvod za to, kar bom jaz govoril, ker bom v bistvu sam konkretiziral bolj pa ne teze, ki si ti izpostavil, ker tudi moje izhodišče je, da pri Airbnb-u ne spremljam nič, ni nobena velika inovacija, ne, razen to, da je uporabniški umestnik čudovito izgleda. Ampak gre za v bistvu za poglabljene trendov, ki so že prej obstali v mestu. Mogoče tok najprej za uvod malo številk, da sploh vidimo, v kakem pojavu govorimo. Airbnb je leta 2009, oziroma 2008 je nastal, 2009 je imel 3000 enot registriranih za oddajanje. Lansko leto jih je imel 2 milijona v 34 tisoč mestih, v 191 državah in je vsem svojim obstoju gostil že 60 milijonov ljudi, kar pomeni, da je več kot primerljiv z največjimi hotelskimi verigami na svetu. Je drugi najbolj vreden startup za Uberjem, vreden je 30 milijard dolarjev. Kar pa se tiče njegovih prihodkov, raste zelo hiter, 2013 je imel 250 milijonov dolarjev prihodkov, 2015 900 milijonov, letos bi jih naj imel že 1,7 milijarde, za 2020 se napoveduje, da bi jih imel 10 milijard dolarjev prihodkov. Če pokažemo mogoče rast na skoraj na enem mestu, New Yorku, v New Yorku je imel leta 2010 2600 enot za oddajanje, 2014 golo v prvih petih mesecih 16400. Rezervacije so isto zraste za skoraj desetkrat iz 20000 rezervacij leta 2010 na 240000 rezervacij leta 2014. Že zgolj ta obseg številk, predvsem, ko smo govorili o prihodkih podjetja, lahko nakažemo, da nikakor ne moramo govoriti o neki delitveni ekonomiji, ta lep zven te besede, ampak lahko govorimo o nečem čisto drugem, predvsem glede na to, da ta ista platforma je proizvedla do zdaj vsaj 3 milijarderje, se pravi, te lastnike, največje lastnike. Poslovni model je zelo podoben poslovnemu modelu, ki ga imamo pač v mantri neoliberalizma, gre za dobro uporabniško izkušnjo in pocenitev storitev oziroma pocenitev blaga za kupovanje in to gre tudi v tem primeru. Pocenimo bivanje v mestu, izboljšamo uporabniško izkušnjo, v osnovi gre pa za nič drugega kot reorganizacijo delovnega procesa, če govorimo o primerjavi hotelskih delavcev pa delavcev, ki prekarno zaposleni čistijo stanovanja. In tudi za na nek način reorganizacijo ponudbe. Regulacija je za Airbnb zastarela, lastniki radi govorijo, da je regulacija, ki trenutno ureja mesta iz 19. stoletja, medtem ko je tehnologija, ki jo oni uporabljajo iz 21. stoletja, in da požarno varnost je nepotrebna, da je uvaja inšpekcija, saj bo jo uvedel sistem ocenjevanja, ki so ga sami oni uvedli. In zaradi tega je tudi večina oddajanja, ki se dogaja na Airbnb-u, je nelegalnega. V New Yorku bi naj bilo 70% stanovanj kršilo vsaj eno izmed zakonodaj, večinoma pač urbanistično coniranje. V San Francisco bi naj bilo teh 90% za Ljubljano, glede na to, da imamo večino že najemanja na črnem trgu, lahko sklepamo, da se bližamo tudi verjetno 100% oddajanja na črnem trgu stanovanja. Kar pomeni, da poslovni model je sledeč, da pride najprej Airbnb v mesto, podobno kot Uber je v bistvu, no? Pride v mesto, začne delati in šele potem začne razmišljati o regulaciji, ki obstajajo, zakoni, ki obstajajo in zakoni, ki urejajo ta prostor. In kar pomeni, da vsako mesto, ki pride in ki ga ne zaustavi oziroma ne postavi nekih pogojev, Airbnb legitimira svoj obstoj z vsakim mestom, kamor pride, v bistvu se obnaša kot nek parazit. Dodatno je pa treba vedeti, da pri obeh podjetjih, posebej še pri Airbnb-u, gre pa za zelo agresivno rast. Podjetje se financira v zelo veliki meri z rizičnim kapitalom, trenutno meri na to, da bo šel na javno ponudbo na borzo in zaradi tega je ta agresivna rast v vsakem mestu in zato je to tok velik tega nelegalnega oddajanja, ker se mora rasti na vsak način. Tok zdaj mogoče v tem podjetju, zdaj pa pač moja teza je, da se uklaplja zgolj v trendi, ki že zdaj obstajajo v mestu oziroma obstajajo zadnjih 30 let. Uklaplja se v trendi v spremembi upravljanja mesta v podjetniško mesto, v načinu, na kak način se producira in uporablja prostor, v povezave s spremembami na trgu delovne sile,
spremembe na delovnem mestu in predvsem tudi povezavi z spremembami na stanovanjskem področju oziroma stanovanjsko politiko. Če gremo kar na upravljanje mest, upravljanje mest v zadnjih 30-40 letih so se zaradi okrepljene pritiskov konkurence in okrepljene tekmovanja med mesti, ki jo je sprožila tako imenovana globalizacija, kar pomeni bolj hiter in enostaven premikanje tako dela kot blaga in predvsem kapitala, predvsem z deregulacijo finančnih trgov in s pojavom, čemu se reče, ukinitev prostora s časom, so mesta morala vedno bolj začeti tekmovati med sabo za privabljanje investicij. Podjetniško mesto v bistvu funkcionira kot nek lovilec tokov, predvsem tokov, o tem govorimo, tokov kapitala in njihove personifikacije v obliki, v podobi turistov. To podjetniška mesta počnejo na 4 načine, da lovijo, poskušajo loviti direktne investicije, druga načina je, da lovijo javne investicije, da pač država direktno investira v njih, tretji je, da lovijo odločevalske funkcije, se pravi headquarters večjih podjetij recimo, da, in s tem dobimo tako imenovana globalna mesta, in četrta je, lovi potrošnike. Te potrošnike lovi predvsem z znamčenjem mest, se pravi mesta producirajo neko specifično identiteto in s tem se tržijo kot običajno blago in v mesto v bistvu postaja turistična agencija in Ljubljana je mogoče najlepši primer tega. Airbnb, kako se Airbnb umešča v te trende, je, da navidezno demokratizira lov teh tokov, se pravi, kar naenkrat v mestu imamo vsak posameznik lahko trži svoje stanovanje in oddaje in kar naenkrat smo vsi ti mali podjetniki, ki lovimo te tokove. Drugo je pa pogoj tega, da konkurenca sploh obstaja, je merljivost in standardizacija, se pravi, da omogoča primerjavo med različnimi lokacijami in Airbnb kot platforma, ki združuje 34 tisoč mest, kjer lahko ti se odločaš na eni platformi, kam bo šel, dodatno dodaja k temu trendu omogočanja primerjave med različnimi lokacijami. Zdaj, ključno vlogo pri tem podjetniškem delovanju mesta ima pa produkcija oziroma zasedanje prostora in to je zdaj druga točka, kjer se uklaplja Airbnb v trende. Tukaj lahko sledimo Lefebvre tezi, ko je rekel, da bo kapitalizem v 20. stoletju in tudi naprej preživel predvsem s produkcijo in zasedanjem prostora. Prostor se je v podjetniškem mestu precej spremenil in s tem se način, na kak način se prostor sam producira in katera raba se v njem pojavlja. Gre za predvsem za vprašanje, kaj se v mestu ponuja in komu je to namenjeno in predvsem gre tu spet v primeru brandinga za oziroma znamčenja, se prostor producira kot vaba za turiste, najbolj značilen primer tega je Guggenheim, najbolj znan tak primer je seveda, Guggenheim muzej v Bilbao in se potem govori o Bilbao efektu. V Ljubljani so tudi poskusi tega bili. Drugo je pa, da se ustvarja predvsem prostore potrošnje, kar se dogaja na nek način tudi po inerciji, s tem, ko več ljudi, več turistov priteka v mesto, se dvigujejo, dvigujejo dobičkonosnost nekega predela, se dvigujejo najemnina in se pol, to zdaj zanimivo, da govorimo o prostem trgu in da zagovarjam funkcioniranje prostega trga, se raba prostora začne prilagajati tem višinam najemnin zaradi tega, ker manj dobičkonosne dejavnosti odpadejo, bolj dobičkonosne dejavnosti ostanejo. Zdaj, kaj ti tok kapitala v bistvu pleni? Pleni lokacijo in v bistvu ne ponudbe, ampak neko specifično lokacijo. Če vzamemo naprimer nek objekt, neko hišo, ki je ne vem, neko stanovanje, če bi stala sred poščave, bi bila nevredna, zato ko stoji sred Ljubljane, je vredna veliko več. In s tem moramo ugotoviti, da je pač, kar se pleni lokacija, ki je družben produkt, ki je produkt kolektivnega ne vem, zgodovine, neka ostalina zgodovine, oziroma kolektivna produkcija, ki se dogaja na tem mestu, izmenjava med ljudmi in tako naprej. In Airbnb počne točno to, ponuja v bistvu nam te neke specifične lokacije in vrednost stanovanj, ki jih ponuja nič druge kot vrednost same te lokacije, ki je kolektivno proizvedena. Kar ta poudarek tudi na lokaciji in na to tekmovanje med različnimi mesti, povzroča je tudi, da krepi oziroma izigrava neenakost v prostoru. Storitve, ki so bolj dobičkonosne, se gostijo na enem mestu, tiste, ki so manj dobičkonosne, izginejo iz tega predela in se, ali se selijo drugam ali pa preprosto izginejo. In ti tokovi to še zaostrujejo, Airbnb se ponovno zgolj umešča v te trende. Če navedemo zgolj en podatek iz New Yorka, iz analize v New Yorku, 76
odstotkov do Airbnb-a iz New Yorka izhaja iz Manhattana, 21 odstotkov iz Brooklyna, medtem ko Bronx, Queens in State Island dobita zgolj 2% dohodka celotnega, kar Airbnb se z Airbnb-em najemninami pobere v tem mestu. Še znotraj tega gre, če še vse bolj poglobimo, v bistvu tri soseske zgolj najbolj pomembne poberejo 40% celotnega dohodka iz Airbnb-a v New Yorku. Tako da gre v bistvu za Airbnb se zgolj pač umešča v neke te širše trende, ki protekajo pri produkciji prostora. In naslednji trend je, ki je povezan tudi s turistifikacijo in kar smo prej poslušali, z katere tipe dela so najmanj sindikalizirani in najbolj fleksibilizirani, se pravi ali storitvena industrija. In turizem v bistvu proizvaja ravno take tipe dela in gre v bistvu za razvoj, razvojni model, ki temelji na turizmu, proizvaja takšna delovna mesta. Tako da gre za v bistvu za spremembo delovnih razmerij in moramo reči, da je pred Uberem in pred Airbnb-em smo imeli že v bistvu fleksibilizacijo, smo imeli že negotovost, ki je izhajala iz trga dela in to, da se ljudje to klepijo, predvsem Airbnb je ta primer, to, da se ljudje to klepijo na to, je v bistvu tudi rešitev za neke njihove individualne krize. Če ravno se največ dohodka na Airbnb-u prizvajajo neki veliki ponudniki, ki oddajajo, ne vem, v New Yorku 270 stanovanj, je še vedno zelo velik delež ljudi je lastnikov enega ali dveh stanovanj. Ljudje, ki so izgubili gotovost v svetu ali z izgubo redne zaposlitve, ali z v izgubo stabilne socialne države in s tem morajo se vračati v to, kar imajo in kar imajo je stanovanje. Stanovanje je tisto premoženje, ki ga imajo in s tistim premoženjem se lahko igrajo. Kar se deloma povezuje tudi s tem, da vedno več dohodkov oziroma deleža dohodka v neki družbi predstavljajo dohodki iz kapitala in ne dohodki iz dela. In na to se tudi posamezniki lepijo, ker ne najdejo več gotovosti v delovnem razmerju. S čimer se navežemo na zadnjo točko, kar pa je vloga stanovanj. Stanovanje so v zadnjih 30 letih spremenila svojo, deloma saj spremenila svojo funkcijo iz tega, da so nudila prostor za bivanje v to, da so postala premoženje oziroma še bolj natančno postala so kapital, celo fiksni kapital, mislim fiksni kapital bi lahko rekli. Gre za trende, ki so pa značilni za neoliberalizem, deregulacijo stanovanskih trgov, umikanje države, privatizacijo, ukrepitev zasebne ponudbe in predvsem financializacijo, se pravi spetost stanovanskega trga z finančnimi trgi. To je prineslo to, da je stanovanje postalo premoženje tako za posameznika, ki vlaga v stanovanje in ga potem oddaja, kot za državo in govori se že v Sloveniji smo imeli tudi primer tega na premoženju utemeljene blaginje in tudi za ekonomijo, v bistvu na premoženju utemeljen kinezijanizem, na primer en tak izraz. In Airbnb v bistvu zgolj jaha spet ta val, v bistvu, ne. Samo da mu dodaja novo dimenzijo, ker turizem prepleta stanovanjskimi trgi, gre pa še vedno za isto stvar, stanovanje je postalo premoženje, iz katerega je treba čim več izvleči in ga je treba pač, ne vem, ali oddajati, ali z njim špekulirati, pri čemer je Airbnb zgolj nek srednji razredni, recimo da, ekvivalent tega velikega investicijskega stanovanja, kar spremljamo, ne vem, če ste bili v Londonu, boste videli, na kak, mislim, ne vem, če ste bili v Londonu pred 5 leti, pa zdaj boste videli, ne vem, koliko se je, ne vem, City spremenil in so zrastla luksuzna stanovanja, ki niso nič drugega kot parkiranje denarja za tuje investitore in ki špekulirajo s temi stanovanji, da jih bodo prodali čez par let po višji vrednosti. In Airbnb je v bistvu recimo da nek srednji razredni ekvivalent tega. Če zdaj, mogoče za zaključek, je, da pri Airbnb-u gre v bistvu za poglabljanje in sprem neko infrastrukturo novo ali pa nov mehanizem za trende, ki so že prej obstajali, ki gre pa čisto enostavno za podružbeni izgub, mesta trpijo, soseske se spreminjajo, posamezniki, ki ne morejo več ugodno najemati, ne pride več do kvalitetnega stanovanja, pa se morajo seliti, in za privatizacijo dobička, ki ni nič drugega kot renta, renta, ki izhaja predvsem iz plenjenja lokacije,
ki je družbeno proizvedena. Tako da lahko rečemo, da v bistvu ne gre za delitveno ekonomijo, ampak gre bolj za neko zajedalsko, plenilsko ekonomijo, ki se zgolj prikriva z nekimi tehnološkimi inovacijami. In kot je v knjigi, ki je bila ravno kaj prevedena pred CFJ-u, Novo urbano vprašanje, zelo lepo napisal Merrifield, ustvarjalni razred svoja zajedalska urbana nagnjenja prikazuje kot kulturno silo. To. Hvala, Klemenu. Klemen Plošanar je predstavnik inštituta za stanovanje in prostor. Zdaj pa še za moment. Zdaj pa vabim k besedi Anito Tolič, ki je sodelavka inštituta za delovske študije in bo pripravila konkretno analizo delovanja Uberja in pa položaja taksistov v Sloveniji. Hvala. Zdaj, jaz sem hodila, tik predno sem se hodila raziskovati to področje, sem videvala, da bom se fokusirala prvenstveno na Uber. Na Uberjevo prakso digitalnega posrednika med na eni strani vozniki in drugi strani strankami, ki doživlja, oziroma če soočen po svetu z raznoraznimi in vse večjimi, vse bolj številnimi upori, zaradi svojih praks, ki bomo videli potem, da so zelo sporne. In sicer, to je bil moj namen, ampak sem, in potrebno ga je kritizirati, to bom kasneje storila, ampak sem ugotovila, da v bistvu z vse večjim, oziroma z vse večjim poglabljanjem v problematiko taksi služb pri nas, sem ugotovila, da že obstoječa situacija ni precej boljša, oziroma da imamo nastavke za uberizacijo že pri nas, oziroma že poteka v praksi. Zdaj, zahvaljujem se, mislim, da ste celo oba, dva glavna vira za mojo raziskavo iz prve roke taksista sama, ki ste mi pomagala priti do ključnih informacij, do katerih prek ostalih medijev nisem mogla priti. Tako da, če bom kaj narobe povedala oziroma če bo kaj umankalo, pa prosim najkar intervenirati, oziroma tudi vsi ostali. Ne? Zdaj, takole, pri nas obstaja institut dejavnosti avtotaksi prevozov. A ne? Se pravi, se ni treba se, da bom jaz prebrala podaljne zadeve. Se pravi, pri avtotaksi prevozu registrirani dejavnosti gre za prevoz danega potnika ali povezane skupine potnikov z motornim vozilom, ki ima poleg voznikovega sedeža največ 8 sedežev. Zdaj, pravico za opravljanje te dejavnosti se pridobi z licenco. A ne? Na eni strani licenco, zdaj nekatere občine, konkretno tudi Ljubljana, jaz sem raziskovala primer Ljubljane, zahtevajo še dovoljenje lokalne skupnosti, tako da dve zadevi sta tle ključni. Zdaj, za licenco lahko aplicira, aplicira dva pravna subjekta, na eni strani samostojni podjetniki kot fizične osebe, na drugi strani pravne osebe. Vlogo se vloži na gospodarski zbornici, če gre za pravno osebo, oziroma pri obrtno podjetniški zbornici, če gre za fizično osebo oziroma samostojnega podjetnika. Kar je zanimivo tle, da obe te osebi, se pravi, bodi si pravna, bodi si fizična, ko enkrat registrirate svojo dejavnost, bom tudi pokazala, katerim pogojem morajo zadostiti, ko enkrat registrirajo dejavnost, lahko prijavijo, dobijo licenco in lahko prijavijo v svoj, bom rekla, vozni park, poljubno število vozil, kar pomeni, da za vsako vozilo, ki ga prijavijo, ki sploh ni nujno njihova lastnina, dobijo lahko tudi poljubno število licenc. Bomo videli, kaj to v praksi pomeni. Zdaj, priloge k vlogi sem naštela, zato da se vidi, kakva razlika je med tistim, ki aplicira, da dobi licenco za opravljanje gospodarske dejavnosti in med tistim, ki dejansko potem opravlja to dejavnost, oziroma med voznikoma. Ne? Se pravi, tist, ki aplicira, mora k vlogi priložiti še izpisek iz poslovnega registra, kopijo prometnega dovoljenja za vsa motorna vozila, se pravi, ta sploh ne piše, da mora biti sam lastnik vozila, ampak so lahko pač katerakoli vozila, samo v bistvu sploh ne rabi imeti niti enega vozila v lasti. Potem dokazilo o opravljenem preizkusu strokovne usposobljenosti, dokazilo o ustreznem finančnem položaju, potrdilo o nekaznovanosti ter dokazilo o plačilu stroškov postopka. Zdaj, izpostavila sem posebej dokazilo o ustreznem finančnem položaju, ker vidite lahko, da so zneski za zavarovanje dokaj visoki, torej načeloma si ne more vsak, ki bi se rad
udeležil oziroma, ki bi rad sodeloval na trgu avtotaksi prevozov, si ne more vsak privoščiti tega jamstva. Se pravi, so predvsej visoki zneski, kritja 9000 evrov za prvo vozilo in za vsako nadaljne vozilo 5000 evrov. To govorim seveda spet samo za tiste, ki registrira dejavnost avtoprevoznika. Zdaj, skupni stroški, ki jih ima ta oseba pri registraciji svoje dejavnosti, so, tako je lahko vidite, če odštejem oziroma če ne upoštevam tistega kapitala prvotnega, ki ga moram imeti oziroma finančnega zaledja, so manj kot 1000 evrov. Stroški narastijo, če ta pravna oseba prijavi svoje vozilo, v tem primeru mora tudi to vozilo opremi z ustrezno opremo, ki jo zahteva avtotaksi dejavnost, registrirati, vzdržavati itd. Zdaj tako, v Ljubljani je število registriranih avtotaksi prevoznikov 226, bodi si SP-jev, bodi si DO-jev. Medtem, ko v vseh vozil, ki so na cesti, je pa približno 1000 oziroma še več kot 1000. Točnega števila nisem mogla dobiti, zato ker ne obstaja oziroma jaz nisem našla centralne evidence, centralnega registra, da bi se vedel točno, razen če greš predvidevam po iPad-u klikati vsakega posebej, da se vidi, koliko prijavljenih vozil ima. Torej vidimo očitno diskrepanco in kaj pomeni v bistvu ta razlika v praksi. V praksi se dogaja, da lastniki licenc imajo možnost, ko zakonodaji, ni noben problem, da to licenco oddajajo. Seveda ta institut ne obstaja v zakonodaji oziroma se ne reče temu tako. Vsi lastniki licence, ne mora reči, da ne bo zmeden prvotne licence, tako kot sem rekla, za vsako vozilo, ki ga prijavi, licence velja za 5 let. V času 5 letov lahko sporoča oziroma update oziroma nadgrajuje, spreminja priljubno število vozil, lahko prijavi, ne vem, 50 vozil, če če. Za vsak avtomobil, ki ga prijavi, dobi dodatno licenco oziroma dodatni izvod licence. In v praksi to pomeni kaj? V praksi pomeni, da lastnik prvotne licence, hipotetično, če si predstavljamo, lahko prijavi 20 vozil, od 20 različnih voznikov, od njih pobira v praksi 100 evrov na mesec za oddajanje licence, se pravi, da je eno najem, in on ima absolutno, to je v bistvu denar na roko, to je čisti denar, to je nikjer zavedeno, on ima absolutno nobenih stroškov s temi vozniki, čeprav po zakonu je on delodajalec oziroma mora voznikom, ki opravlja dejavno za njega, zagotoviti pogodbo za poslitvi in tudi v praksi izvajati. Ampak kako to v praksi poteka? Oziroma takole, gremo če vem na voznike, se smo bolj navezala. So zadnji členi verigi, se pravi ti vozniki. Edini pogoj, ki ga morajo izpolnjevati, in tukaj vidimo, da se to tudi ne razlikuje v praksi preveč od pogojev, ki zahteva Uber, so vozniški izpit, na eni strani pa izpit o poznavanju mesta Ljubljana. Tukaj se tudi malo spremenilo zakonodaj oziroma odlok o avtotaksi prevozih in sicer, da je bilo odločeno, da ni treba, da ima v času, takoj ko nastopi opravljanje dejavnosti, da ima že ta izpit, mora pa priložiti prijavo, ki je dokaz, da bo v roku pol leta opravil ta izpit. Moramo vedeti tudi, da veliko voznikov je sem priložnostnih, se pravi, ne vem, pridejo na vrhuncu sezone, ki je ponavadi decembra, pridejo za en mesec, ponavadi delajo na črno, tudi v praksi sploh ne rabijo imeti tega izpita. V bistvu vse, kar rabijo, je vozniški izpit in seveda licenco, ki jo pa najemajo od vlastnika prvotne licence. Zdaj, kot sem rekla, vozniki taksije bo v praksi, če sem prav razumela oziroma po informacijah, ki jih imam, obstajata dva tipa. En tip je, SP, se pravi samostojni podjetnik, ki ima registrirano dejavnost in hkrati upravlja samo dejavnost. Se pravi, da je dejansko SP dobil licenco, ima svoje vozilo in to dejavnost upravlja. Se pravi, v bistvu sam svoj šef. Ampak ta delež voznikov in SP-ev je v bistvu v manjšini. To smo videli tudi po razmerju oziroma po tisti številki 226 licenc in več kot 1000 vozil. Drugi tip voznika je, kakor sem omela, vozniki najame licenco pri registriranem avtotaksi prevozniku in ta prevoznik je uradno voznikov delodajalec in kakor sem tudi omela, dolžan je z njim skleniti pogodbo o zaposlitvi za poln delovni čas, iz katere izhajajo vse pravice iz delovnega razmerja. Realno stanje v praksi je kaj? Dve varianti spet. Druga točka, se pravi, govorimo o vozniku, ki najame. Dve varianti sta, zdaj lahko, ta voznik lahko ima svoje vozilo,
V tem primeru ga delodajalec prijavi, kot sem prej rekla, vlasten vozni park, dobi licenco na ta način, seveda voznik sam ne dobi licence, ampak jo zakupuje pri tem vlasniku prvotne licence. V praksi, čeprav je ta avtoprevoznik njegov delodajalec, torej moral bi poskrbeti, da, da zaposleni voznik lahko koristi oziroma ima pravico, pridobi vse pravice, ki izhajajo iz delovnega razmerja. Torej, če, si primer, če dam primer, tudi v primeru, da ni dovolj prometa bilo v celem mesecu in da recimo količina ur, ki jih je opravil, oziroma ne, če bi opravil vse ure, pa bi promet tukaj nizek, da ne bi dosegel po plačilu vseh stroškov, niti minimalne plače, bi mu delodajalec po zakonu vse to moral zagotavljati. Ampak kaj se zgodi? Dejansko vse stroške, absolutno vse stroške ima voznik sam. Se pravi, edino pravo, ki ga ima z njim, če je voznik lastnik vozila, ki ga ima z njim avtoprevoznik, je ta, da mu mesečno pobere to najemnino, približno 100 evrov. Vse ostalo, se pravi, oprema in vzdržanje vozila, tehnični pregled, dvakrat letno, menjava gum, gorivo, dispečnina, o tem več kasneje, plača, prispevki, malica, vse poravna sam in sicer iz vsote mesečnega prometa. Ne? Če, se pravi, če v mesečno naredi 2000 evrov prometa, na koncu v bistvu lahko dobi minimalca iz tega, če ima srečo, ne? Potem, ko poravna se stroške. Druga varianta pa je, in tudi takih je kar nekaj, točnega števila nimam, so pa vozniki, ki najemajo vozila, se pravi, da ima avtoprevoznik sam v lasti nekaj vozil, ki jih ima prijavljenih in potem pride nekdo, ki bi rad delal za njega, nima pa svojega vozila. V tem primeru mu lastnik odda to vozilo, ki je sicer opremljeno za vso opremo, se pravi taksimetrom, tahometrom, tiskalnikom za račune in podobno. To je strošek edini, ki ga ima v bistvu lastnik vozila z njim. Za vse ostalo pa pač enako kot razgorej poskrbi sam voznik in plačuje dnevni najem vozila, ki je pa med 25 in 30 evrov na dan. Za vse ostalo poskrbi sam. Torej, realno stanje je v praksi v bistvu, da gre za fiktivno zaposlenost, oziroma se izkaže, da so dejansko vsi vozniki taksijev, ki jih imamo na trgu, SP-ji. Bodi si pravi, bodi si fiktivni, ampak v praksi dejansko so vsi SP-ji. Dejansko so vsi to, kar Uber v bistvu pričakuje od svojih voznikov, torej samostojni podjetniki oziroma partnerji, ki so pač sami se prepuščeni. Ne? Zdaj, zelo zanimiv sistem imamo pri nas dispečerske službe. Jaz sem zmotno mislila, da so med drugim tudi lastnice licenc oziroma da tudi same najemajo voznike, ampak v praksi boj da ni tako. Zakaj? Zato, ker se jim to sploh ne splača, zato, ker že dovolj zaslužijo od te svoje dejavnosti primarne, ki je pridelanje dispečnin. Se pravi, vozniki mesečno plačajo določen znesek, odvisno je od central, ampak se giblje tam med 150 in 200 evrov. To je v bistvu znesek, ki ga plačajo centrali za to, da poskrbi za to posredniško vlogo, kot je recimo Uberjev app, a ne? Tukaj je dispečerska centrala tista, ki poskrbi, da stranke pridejo do voznika taksija. Ne? Zdaj, približno 10 jih imamo v MOL-u, na novo so se pridružili med drugim tudi Hop-in taksi in In taksi, ki je sam v principu podoben Uberju v smislu, da imajo da upeljujejo ta elektronski app kot dodatno, recimo dodano vrednost, ampak drugače imaš izmeri pol centrala, pol app, kar bi se imaš vse dispečerske službe, ne? Tako da ni neka novost. Potem, ok, o dispečnini sem povedala. Kar je zanimivo, kar sem zvedla, je recimo dispečerske službe, ko poberajo tudi dispečnino, dispečerske službe tudi same imajo kar nekaj pogodb, z javnimi gospodarskimi subjekti, na primer, ali tudi zasebnimi in recimo te osebe, ki so zaposlene v teh subjektih poslovnih, recimo se prevažajo za prek naročilnica. In če recimo določen taksi voznik v mesecu opravi, če je celoten znesek opravljenega dela prek naročilnic višji od same dispečnine, dejansko dobi splačeno razliko. Ne? Se pravi, če naredi promet za 300 evrov prek naročilnic, mu potem, če je dispečnine 200 evrov, mu dispečer izplača 100 evrov. Ne? Recimo, to je ena pozitivna stvar. Potem v praksi, kaj se še dogaja zdaj, obstaja pa že tako veliko mehanizmov discipliniranja, kakor smo lahko videli, to področje je totalno deregulirano. Ne? Se pravi, nasprotnikov je tlele več, ampak se izkaže, da so si največji nasprotniki oziroma sovražniki v delotokakih situaciji so si delavci oziroma vozniki sami. Zakaj?
Zdaj, največja dispečerska služba je Metro. Očitno imajo neko očitno neka regulacija obstaja, se pravi, očitno je omejeno število voznikov, ki jih lahko določena mreža pokriva, sam tega podatka jaz nisem mogla najti. Tudi nihče, ki sem jih, mislim, tako rekel, sem vprašala, niso bili pripričani, niso vedeli. In zato se dogaja, da ima Metro čakalne vrste, a ne? S čimer lahko dodatno disciplinira voznike, ne? Se pravi, ne vem, ko so primeri stavk ali pa če se če pride do kake nemira, karkoli, in če to zaznajo, pač jim zagrozijo, lej, lahko greš pač ven, imamo jih 30-40, to že čakam na vrsto, ne, se pravi klasični mehanizem. Potem dogaja se tudi, da arbitrarni hitro začasno odklopi iz mreže, potem moraš za kazen plačati ponovno priklopnino oziroma pristopnino, plačati moraš za ponovno priklop. Kaj je največji problem pa je, da glede na to, da je trg tako dereguliran, imamo 1000 voznikov, kjer so realne potrebe za približno 500 do 600 voznikov. Do tega pa lahko prihaja ravno zato, ker imamo ta mehanizem oddaje na licenc, ki ga nihče ne preverja očitno oziroma ne dovolj. Prihaja potem do tega, da je voznikov v mreži preveč, stranke premalo, ne, se pravi klasični problem, preveč ponudbe, premalo povpraševanja in da to zaradi tega prihaja do situacije, ker so si pač neposredna konkurenca vozniki, vozniki med sabo sami. A ne, se pravi, jaz mislim, da to je eden od glavnih vzrokov, zakaj je odsotna nadpovprečno, glede na sodeč po pogovoru z tistimi, ki so delali na terenu z taksisti, je odsotna solidarnost. Ne. Zdaj, jaz pri raziskavi tega vprašanja sem poskušala najti tudi primere, kakšne vloge imajo dispečerske službe v tujini oziroma na kak način je urejena zakonodaja v tujini, kakšne prakse imajo, torej kako kontrolirajo to oddajanje licenc, kako poskrbijo, da tisti, ki oddaja oziroma tisti, ki zaposluje, da dejansko poskrbi, da prenese stroške sam, ne pa da je za to odgovoren delavec oziroma da je odvisen od količine prometa, ki ga naredi na mesec, torej po 12 ur na dan vsak dan, da lahko dobi sploh nekaj dostojno plačo in da si lahko plača prispevke. Nisem dobila konkretnega odgovora, lahko pa par primerov pač potem v praksi omenim v razpravi. Zdaj imamo kar neko kar nekaj zakonov, ki regulirajo to področje, ne? Sicer v praksi pa vidimo, da se zelo hitro najdejo luknje, ne? Zdaj bom šla k Uberju, ne, zato ker je bil največ govora o tem, da bo treba spremeniti zakonodajo. Zdaj Uber se hvali kot tole citat, ki mi je bil res wow. Iz njihove strani, our story, a ne, naša zgodba. When you make transportation as reliable as running water, everyone benefits, a ne. Mi na srečo imamo primer zdaj nedavno, ko smo opisali pravico do pitne vode v ustavo. Vemo, da je to edini in zanesljiv način, da imajo vsi možnost in vsi dostop do pitne vode. Ne pa da imaš nekega zasebnega posrednika, ki pač ga ne zanima, kakšen dostop boš ti imel do storitev, vse dokaj lahko pač on profitira od tega. Se pravi, Uber se predstavlja kot korporacija, kot digitalna platforma, ki povezuje voznike in stranke. Bomo videli, zakaj je ta izraz skorne kasneje. Ustanovljeni so bili leta 2009 v San Francisco. Oni so začeli tako, najprej začeli v tej silikonski dolini, ne, kjer je bila velika tech community, se pravi, kjer je tam neka startup podjetij in kjer naj ne bi bila dovolj velika pokritost taksi prevozi. In začeli so tako, da so začeli organizirati zastojn srečanja oziroma konference in ponudili zastojn prevoze tem razvijalcem oziroma tem raziskovalcem v Silikonski dolini, ki so potem širili dobro besedo po spletu in po družbenih omrežjih in tako pač naredili reklamo Uberju. In uspelo jim je v mestnem času, da so danes eno najhitreje rastočih start-up podjetij, vredni so že več kot 68 milijard dolarjev in prisotni v že več kot 500 mestih po celem svetu. Zdaj, nahitro, če omenim, katere prednosti oni izpostavljajo, to so njihove besede, to so njihove poante, ki so v njihovih reklamah v bistvu izpostavljene. Za mesta torej, krepitev lokalnih gospodarstv, da bi šlo za zeleno podjetje, ker oni to čisto češ, da se ni treba lastiti več vozila, preprosto naročiš prevoz na klik, ne? In zaradi tega ne bo na cestah manj vozil in tako manj onesnaževanja in nasploh bolj zeleno vse. Da gre za izboljšanje dostopnosti prevoza, za varnejše ulice,
tukaj niti besede o, o tem, da javni prevoz načeloma skrbi za vse te storitve, da so javno dostopne, da so, da so okolju prijazne. Potem naj bi šlo za domnevne prednosti za stranke, se pravi, predstavlja se kot zdrava konkurenca, ker naj bi omogočala stranka možnost izbire, ne? Naj bi demonopolizirali ta avtotaksi storitve, naj bi omogočala razumne cene, večjo zanesljivost in varnost, prijazne in kakovostno izkušnjo, celo možnost najema luksuza, ne? Da, da se lahko voziš v stilu. Potem za voznike predstavlja fleksibilen način zaslužka, to kot pozitivna, s pozitivno konotacijo. Ne? Se pravi, predpostavka je, ne, ni treba, da že imaš, sploh ni treba, da zaslužiš dovolj za eno oziroma za eno službo, tukaj imaš možnost dodatnega zaslužka, če tam zaslužiš premalo. Izboljšuje ugled avtotaksi industrije, potem omogoča različne načine plačevanja in še ena prednost naj bi bila, da lahko stranke, ko naročijo pravo, spremljajo vozilo na poti na njih. Prednosti za Uber voznike. Torej, da ustvarja službe zanje, za voznike taksija in limuzin, ki imajo težave s poslom v mestih. Kar je v bistvu paradoks, zato kot smo rekli, naši nimajo recimo taksisti dovolj dela, zato ker jih je preveč, ker so, že tako lahko konkurenčni, ne? Še več konkurence bi pač tam še poslabšal situacijo. In kot smo rekli, vozniki niso zaposleni, ampak so partneri, so samostojni podjetniki, so del mreže, ki jih povezuje s strankami, ki potrebujejo prevoz. Ampak v praksi, kaj pomeni, kako deluje? V bistvu Uber je na nek način dispečerska centrala, če si lahko predstavljamo, le da je treba za plačati mesečni znesek v višini 20 do 15 odstotkov celotnega prometa. Pri nas dispečeri poberejo približno 8 do 9 odstotkov celotnega prometa, oziroma če naredi oseba 20 evrov prometa v mesecu, približno tak znesek pride. Tlele pa ne glede na višino prometa 20 do 25 odstotkov. Cene določa sam Uber in zanimivo še, da imajo ta mehanizem, tako imam ga price surginga, se pravi, oni rečejo, da ko prije do velikega popraševanja, ne vem, kakim dogodku, požuru ali kakorkoli, takrat si vsi želijo varnega prevoza in tak si naj to ne bi bili, da, da rajši potem zaupamo Uberju, ampak da treba plačati dodatno ceno za to, a ne, ker se popraševanje povečalo, zato bo tudi cena više in se potem prek, prek njihovega algoritma se cena prilagaja glede na popraševanje, večje je, više cena pa. Kola 10-20 več, odvisno od popraševanja. In enako kot pri taksiji, vozniki vse stroške z avtomobilom, opremo in gorivo prevzamejo vozniki nase. Še ta vidik, seveda, očitke o neplačevanju davkov ali minimalnem plačevanju, kaj se dogaja, pač poslužuje se razno raznih obvodov, kot vse te velike tech firme, ki imajo že monopole Apple, Google, Facebook. In uvajajo potem svoje dohodke in profite na davčne oaze. In ponovno spet svoj status predstavlja, da, kot, da gre le za posrednika, ne pa za podjetje, ki omogoča transportne storitve. Ne. Tako da, če zaključim, zdaj primerjava med taksijem na eni strani in Uberom v, na drugi strani, gotovo v bistvu, da bi ta praksa prinesla samo še več regulacije, ki je že itak totalno deregulirana scena na trgu in še več konkurencije na trgu, ki je pa že tako lahko prenasičena. Ne. Se pravi, predno se definitivno mislim, da je treba se upreče dodatni deregulaciji in dodatni peljavi konkurence prek Ubra, ampak definitivno bo treba poskrbeti tudi za sprejemno zakonodaje, ki pokriva že obstoječe prakse avtotaksi prevoznikov. Še tole na hitro, imam čas. Zdaj, kar si, ko sem prej rekla, oni se predstavljajo, kot, da gre za digitalno platformo, a ne? In zdaj imeli so že kar nekaj primerov tožb v Evropski uniji, tožb, ki so, nekaj so jih izgubili, nekaj jih je še v teku. Ena zelo pomembna je, ki je bila tudi poslana, oziroma ki poteka na sodišče Evropske unije, in bo presojalo o vprašanju, a gre za storitev avtotaksi prevoza, ker če ja, potem pomeni, da bojo iz tega izhajale pravice in dolžnosti in obveze, kot imajo vsi ostali delodajalci, ki se ukvarjajo s to dejavnostjo. Potem, vemo pa tudi, kakor smo slišali, da bi prišel v Slovenijo, pod pogojem naš minister Koprivnik, kar je to z veseljem sprejel, je rekel, da gre za odlično priložnost, vendar bo treba za, te, za ta primer spremeniti spremeniti zakonodajo. Ne? Zakaj? Zato, ker že tako ali tako je potrebno minimalno že pri obstoječih taksistih voznikih, se pravi vozniško dovoljenje in izpit iz poznavanja mesta. Sta dva pogoja, medtem ko pri Uberjevih voznikih po v bistvu potrebuješ vozniško dovoljenje,
ne rabiš nobene licence, si pa fizična oseba lahko, čeprav razumem, oziroma pač svoje prakse prilagajajo v razno raznih okoljih, ampak očitno se zgodi, da lahko fizična oseba brez kakšnega koli vložka, investicije in stroškov z vsemi ostalimi dejavnostmi opravlja to dejavnost in torej predstavlja še večjo konkurenco. Sam tole bom bolj izpostavila, kaj je rekel na kritike, Koprivnikar, ne vem, zakaj se tako pali, še bojimo uspeha, mogoče zato, da bomo še naprej lahko čepeli pod Alpami v eni najlepših držav na svetu z vrhunskim potencialom v ljudeh in jokali, ker nas vsi hitevajo. To je bilo njegova poanta, moja poanta pa je, oziroma upam, da jo bomo odprli v razpravi. In sicer, kako se lotiti tega problema že obstoječe zakonodaje, ki vidimo, da je res katastrofalno, da ne zagotavlja nobene varnosti, da gre za eno najbolj prekariziranih poklicev, namreč poklic taksi voznika. Uber je pa sem še smetana, oziroma češnje ne bi smetane. Ok, hvala. To je to za enkrat. Hvala, Miti, za to. Informativni prikaz stanja, zdaj bi pa prosil še Zalo Turšič, aktivistko sindikata Mladi Plus, da predstavi še pozitivne prakse sindikalnega organiziranja v podjetniških organizacijah. Tudi manj pozitivne. Mislim, glede na to, kar je zdaj Anita predstavila, se mi zdi predvsem, da je to ena pripoved, da Uber očitno ne prinaša v Slovenijo popolnoma nič novega. Vse te stvari, ki si jih omenila, torej, da so stroški na delavcu samemu, da ga lahko izklopi iz omrežja, tega recimo nisem vedela, ne? To je ena glavna stvar pri Uberju. Očitno niti to ne bo novo. Tako da jaz bi zdaj mogoče vsem naredila nek pregled praks v tujini, predvsem iz Velike Britanije in pa iz Združenih držav Amerike, torej na kakšne načine so se poskušali ljudje organizirati ali tisti, ki delajo pri Uberju ali pa podobnih podjetjih. Torej, bo šlo ali za prevoz ljudi, kot pri Uberju, ali pa za raznašanje hrane, recimo kot je Deliveroo ali pa Uber Eats. Uber se zelo dobro širi na vsa različna področja. Predvsem to bi najprej povdala, kar bo sicer že večkrat rečeno, torej, da res ta fleksibilizacija ni nič novega. Edina stvar, ki je mogoče nova pri teh recimo treh podjetjih, ki sem jih zdaj naštela, je to, da delajo prek teh nekih digitalnih platform, da so aplikacije, ampak tudi to ni nekaj ekstra inovativno in novo, ampak recimo, da je to edina stvar, ki jih nekako razlikuje. Tako da bi začela z neko bolj uradno definicijo teh podjetij, predvsem zato, ker se mi zdi, že iz definicije lahko vidimo neke potencijale organiziranja in potem bomo na podlagi tega šli pogledati razne primere. Torej, ta podjetja, kamor tudi paše Uber, torej podjetja, ki delujejo prek raznih aplikacij, prva stvar je, da uporabljajo informacijsko tehnologijo, da so dostopne prek platform, ki so vezane na internet, da so aplikacije in pa da omogočajo to neko direkten stik med človekom, torej med stranko, ki nekaj išče, ki nekaj rabi in med tistim, ki bo to zagotovil, recimo. Ne? To se sliši zelo lepo in neutralno, da gre pač za razvoj tehnologije, da je celo dobro, da omogoča ta direkten stik. Ampak točno ta del je tisti, ki omogoča Uberju in podobnim podjetjem, da trdijo, da niso delodajalci. Torej, da gre samo za posrednika, da oni zagotovijo čisto samo tehnologijo, samo app in to je to. Medtem ko to, da oni delajo, v bistvu delajo zase, zato samo oni jim omogoča, da lažje najdejo stranke. Druga stvar, naslednja značilnost je, da te aplikacije seveda temeljijo na ocenjevanju uporabnikov. Torej, da gre, ponovat se to opisuje, kot da to gradi zaupanje med strankami in tistimi, ki delajo. In to ne bi bilo ful pozitivno, kot je Anita že omenila, pa še ne bi zagotavljala večjo varnost. Ampak istočasno, kar se skriva za tem in kar se ne omenja, je to, da so ljudje stalno ocenjevani. Torej, ne moreš imeti slabih dni, ne moreš reči svoji stranki, ne moreš reči osebi, ki jo prevažaš, da se slabo počutiš, da danes je pa res slab dan, da karkoli taska, zato ker mogoče ti zato slabše oceni, ker nisi da tiste najbolj pozitivne izkušnje, ki bi lahko dal. Ampak te stvari so moje zelo realne učinke in sicer pri Uberju recimo je tako pravilo, da se stalno ocenjuje, sicer tudi voznik ocenjuje stranke, ne? Ampak učinkujejo predvsem v drugo smer, zato ker do 5 točk lahko dobiš,
in če padeš pod 4,6, te deaktivirajo začasno. Ne? Tako da dejansko so vozniki pri Uberju prisiljeni v to, da so stalno na zunaj pozitivni, da so prijetni, prijazni, da poleg vseh drugih stroškov, ki imajo, zagotovijo še recimo vodo, bombone, vse živo, samo da bi se ljudje čim bolj počutili v teh avtomobilih. Naslednja stvar, ki nekako definira ta podjetja, je to, da se dela na način, da si lahko vozniki, delavci, če gremo širše te aplikacije, lahko sami odločajo, kdaj delajo. In to je načeloma res v prvi točki, da se pač v bistvu se morajo odzivati predvsem takrat, ko so pač priklopljeni. Ampak dejstvo je, da Uber deluje na tak način, to bomo tudi kasneje videli v primerih, da stalno niža cene. Zelo pogosto namreč pridejo v državo, to si predstavljam, da bi mogoče tudi v Sloveniji glede na to, da je že tako ful voznikov in dajo neko ful dobro ponudbo. Ker najprej, če se nam pridružiš, dobiš ne, 100 evrov takoj, potem pa 10 evrov na uro itd. itd. Ampak oni to stalno nižajo, kar pomeni, da ljudi, predvsem tiste, ki dejansko so odvisni od tega dohodka in jim je to edina služba, prisilijo to, da delajo stalno. Da delajo ne samo niti 8 ur, da delajo 12, 14, kakorkoli že. Tako da ni tako lepo, kar se sliši, da se lahko sami odločajo. In še zadnja stvar je, to je tudi omenjeno, da kakršnokoli premoženje, kakršnokoli nakupi stroški, vse je na delavcu samemu, ki mora zagotoviti od vozila do zavarovanja, karkoli se veže na varnost samo, zavarovanje vse. Vse je torej na vozniku samemu, s tem, kakor sem omenila, gre to v absurde, ko je treba zagotoviti odlično uporabniško izkušnjo in potem še z vodami in podobno. Torej zdaj organiziranje se mi zdi, da nekako izhaja iz dveh stvari. Ena je to, da Uber se dela, da ni delodajalec in torej tudi organiziranje gre v to smer, da nekako se dokaže, da so delodajalci in morajo zagotoviti stvari, ki jih delodajalci morajo zagotoviti, torej in socialno varnost, na primer. In drugo je ta neka avtonomija pri delu. Uber se sicer prodaja kot način dela, ki je izjemno avtonomen in se lahko sam odloči, da sam svoj šef, ampak realno so drugačna in z tega tudi izhaja neki načini organiziranja. Zdaj, če najprej pogledamo tisto neko klasično zahtevo, torej po zaposlitvi. Uber je vpleten v ogromno tožb za delovno razmerje, torej da vozniki trdijo, da seveda so oni dejansko delavci, da so zaposleni pri Uberju. Tako da ima Uber, kakor je bilo že omenjeno, isto ogromno odprtih primerov. Kar je bo tukaj zelo pomembno omeniti, je to, da kadar se lahko, se Uber poskuša poravnati. Torej, pač rajš plača, tudi milijone evrov so dali že v to, da pač delavci nehajo s temi tožbami, kakor pa da dejansko gre do konca in se odloči in pokaže, da so dejansko delodajalci. En primer, ki je najbolj znan zdaj iz prejšnjega meseca, je ta londonski, ko sta dva dokazala, da sta ne sicer zaposlena, ne tam je različna kategorija, torej nista employed, ampak sta workers, kar pomeni, da bi ima Uber mogel zagotoviti minimalno plačo, to je bilo ključno v tem primeru, plačeno bolniško in take stvari, neke osnovne zadeve, ne torej vsega, kar je pri zaposlenih, ampak absolutno več, kakor pa samo to, da so samo zaposleni. Iz tega primera potem izhaja zdaj ogromno drugih nekih protestniških akcij. Lih prejšnji teden so imeli in sta te dva, ki sta dobila to tožbo, sta zdaj organizirala United Private Hire Drivers, torej neko, ni lih sindikat, ampak kakor neko združenje, ki povezuje te voznike in so imeli ta protest recimo s počasno vožnjo skozi mesto, ne, kar je recimo zjutraj v Londonu pač velika stvar, v bistvu ustaviš mesto celotno. In njihove zahteve so v bistvu zelo omejene, no, gre za to, da se bi lahko to združenje nekako pogajalo z mestom, torej z županom in z mestnim svetom, zato ker oni so tisti, ki potrjujejo v tem londonskem primeru licence tem različnim taksi prevoznikom, vključno z Uberjem. In njihova zahteva je, da bi oni dosegli, da naslednje leto se jim ne potrdi licenca, razen če bi Uber pristal na to, da se izplačuje minimalno plačo vsem voznikom. Ne. V Sloveniji, zdaj, če bom probala v mestu povedati, kako se mi zdi, ali bi bilo kaj sploh relevantno tega za Slovenijo ali ne. Zdaj, če bi v Sloveniji imamo pa zakonodajo, v kateri so definirani elementi delovnega razmerja. Se mi zdi, da pri tistih, ki bi dejansko stalno vozil, bi nekateri elementi sigurno obstajali. Tako kar to, da deliš za plačilo, da se samostojno odločiš, da
delaš stalno, recimo 8 ur na dan ali pa so več. Kar se mi zdi potencijalno težavno je to, da je, je v bistvu vozilo v tvoji lasti in si ti odgovoren za vse te zadeve, tako da ne vem, če bi lahko dokazali vse elemente. Mogoče lahko pa David pokomentira, kaj, če se njemu zdi, da bi to šlo čez. Ampak definitivno, kar bi pri nas lahko dokazali, je, če niso samo zaposleni, da bi pač mogli imeti delovno razmerje, torej da so zaposleni. Mi nijemo nekih umestnih variant teh worker employer, ampak so samo pač, ali se samo zaposleni ali zaposleni, oziroma vse druge nestandardne oblike so zelo podobno samo zaposlenimi glede prispevka. Iz te iste tožbe potem izhajajo tudi stavka Deliveruja, ki je podobno podjetje, samo da raznašajo hrano. Oni so stavkali v bistvu že poleti, takrat so, tako kot so imela dodela, podobno Uber, torej najprej so jim obljubili, da bojo plačali na uro. In ogromno ljudi je potem prestopalo v drugih podjetjih, Deliveruju, zato ker so pač vedeli, da bojo več služil, ker bojo plačali na uro in jim približno stabilno vse skupaj. Potem so se pa enega dne odločili in so jim rekli, ne, zdaj bojo plačeni na dostavo. In so se potem ti vozniki dejansko organizirali. Oni so imajo malo drugačno situacijo kot Uber, zato ker imajo dejansko te neke meeting points. Torej so, kakor parkirišča, so prostori, kjer se oni lahko srečajo, pogovarjajo, delijo izkušnje in se pač na nek način prek tega lahko lažje organizirajo. In takrat so oni, torej so dobili skupaj in so zahtevali, da se jih plačuje še vedno na uro. Kar je bilo takrat zelo pomembno, je, da so pri tem ustrajali precej časa, zato ker kaj so jim ponudili v strani podjetja, je, da bi se oni lahko pogovorili z vsakim od njih posebej in se z vsakim posebej od njih dogovorili, kaj njim bolj odgovarja, s čimer se seveda popolnoma razbije skupino in najverjetneje ne bi nič dosegali. Kar je zdaj pri njih novega v zadnjem času, je predvsem spet na podlagi tiste tožbe, ki je bila dobljena s strani Uberjevih voznikov in sicer, da zahtevajo pravico do sindikata. To je naslednja nekak zahteva, ki se kar pogosto pojavlja v teh raznih protestih strani Uberjevih in drugih takih voznikov. V Veliki Britaniji gre predvsem za to, da če imaš status samozaposlenega, ne moreš se kolektivno pogajati. No, oni bi si to seveda želeli kot skupina, da bi se kolektivno pogajali, ampak zato mora imeti vsaj status tega, ki je bil takrat izložen, torej worker, ali pa employee, da lahko dejansko se kolektivno pogajaš. Kar se mi zdi tukaj pomembno omeniti, je še to, da tisti sindikati, ki so bili zraven pri organiziranju, predvsem tukaj v Deliveruju, so neki manjši sindikati, so zelo grassroots, torej res prihajajo ljudi, ki se na neki točki organizirajo, ampak ne gre za neke mogoče zelo stalne strukture, gre za te wildcat strikes, torej tiste, ki ne čakajo na dovoljenje sindikalnih struktur, ampak gre zelo veliko hitreje se odloča in se tudi dejansko aktivirajo. Ko smo pri sindikatih, se mi zdi pomemben primer, zato ker je precej zanimivo v Seattlu, zato ker so organizirani delavci Uberja in pa Lyft, to je še ena ta aplikacija, so zahteva torej pravico do sindikalnega organiziranja na mestni ravni in so mestni svet je v bistvu sprejel zakon, da lahko se oni sindikalno organizirajo. Potem, to je bilo želani, potem se je pa prišlo do težave na točki, ko bi oni mogli glasovati, da se bojo dejansko sindikalno organizirati, zdaj, ko imajo to pravico. In se nihče v celotni občini ne upa določiti, katera skupina lahko glasuje. Torej najprej ne bi župan določil, ali lahko glasujejo vsi, ki delajo za Uber, ali lahko glasujejo samo oni, ki delajo full time, torej ki delajo vsaj 8 ur na dan. In potem mestni svet in v glavnem zdaj bo mogel sprejeti odločitev šele v januarju. Ampak težava je seveda v tem, da je vprašanje, kateri bi tukaj mogli imeti več glasu, oziroma ali sploh katerikoli mogo imeti. Ko so imeli te razprave tam v mestnem svetu, so recimo prišli ljudje, vozniki Uberja, ki so imeli majce I drive, I vote, v smislu, torej vsi bi mogli imeti enak glas, ampak se govori tudi o tem, da je v bistvu Uber spodbudil ali pa se plačal te ljudi, da pridejo, ne? Zato ker njim seveda ni v interesu nujno, da se sindikalno organizirajo, oziroma jim je to veliko manj pomembno, kot tisti, ki delajo stalno, ki bi se mogli zaposliti in imeti z tega neko socialno varnost.
Zdaj tukaj še spet v Sloveniji, načeloma ni problema za organiziranje, tudi če gre za SP-je, torej ne bi bilo treba najprej zagotoviti zaposlitve, preden se lahko organizira. To zdaj je na novo ustanovljen sindikat prekarcev. Mislim, da edina stvar je, da moraš pač v statutu sindikata predvideti možnost organiziranja tudi samozaposlenih. Tako da takih bojev najverjetneje ne bo treba imeti v Sloveniji. Kar se mi zdi še ta teden pomembno je, da so se nekateri Uber vozniki pridružili kampanji Fight for 15. To je večletna kampanja v ZDA, kjer zahtevajo torej vsaj minimalno $15 na uro plačilo in pa pravico do sindikalnega organiziranja. To so te osnovni zahtevi in to se mi zdi dost napredno, da so se pridružili nekemu takemu gibanju, predvsem ker Fight for 15 je ena, se mi zdi, da bolj progresivnih stvari v ZDA v zadnjem času. Izhaja res iz ljudi, ki so najslabše plačen, delajo v najslabših pogojih in imajo neke širše zahteve in očitno je to je tudi jasno z tega, da so se lahko recimo Uber vozniki pridružili, ne samo zato, ker ne gre za neke zelo partikularne interese. Tako da ja, zaključek na tej točki je predvsem, da tiste akcije, ki se izvajajo, so zelo klasične, pač gre za proteste, gre za stavke, ne gre za to, da se zdaj, ker gre pa pač za tehnološko zadevo, ker gre za aplikacijo, se pa na drugačen način protestira, pač še vedno nehaš delati in s tem izdajaš pritisk. Potem je en manj progresiven primer, bom samo na hitro omenila, in sicer v New Yorku so ustanovili na neke vrste v bistvu ceh. Ne gre niti za sindikat, niti se ne pretvarjajo, da gre za sindikat. In so se dogovorili z Uberjem, torej ta novo ustanovljeni Independent Drivers Guild. Oni so naredili petletni sporazum z Uberjem in sicer, da ne bojo sindikalizirali teh delavcev vsaj naslednjih 5 let. Razen, če dokažejo, da so zaposleni, ampak pač to je čisto druga zgodba potem. Tako da v bistvu oni so se nekako dogovorili, da v primeru, da nekoga odpustijo oziroma deaktivirajo, kakor se reče v Uber svetu, da potem lahko se pritožijo. Tako res neke minimalne stvari so jim dali in zdaj imajo podpisano, da tisti, ki so v tem ceh, oziroma da pač oni ne bojo težili s sindikalnim organiziranjem. Ok, torej to je bilo zdaj bolj stvari, ki se vežejo na to, ali je Uber delodajalec ali ne. Potem druga stvar, je pa ta intenzivnost dela, ki je bilo tudi omenjena že na začetku. Po eni strani intenzivnost samo po sebi, torej da se dela vedno več, da se dela hitreje, da se dela dlje časa tudi. In to se kaže že iz tistega, kar sem prej omenila z spreminjanjem plačila. Druga stvar, ki je pa še pomembna, je pa ta nek stalen nadzor, stalne meritve in torej to, da v bistvu posameznik res nima skoraj nekakšnega nadzora na tem, na kakšen način dela, v kakšnih količih dela. Ne more sprejemati res skoraj nobenih odločitev, ker se mora držati teh pravil, drugače ga deaktivirajo. Tole smo več vam povedali, tako da mogoče bi šla zdaj res samo še na to, na kakšen način pa lahko vozniki oziroma drugi delci v tej ekonomiji prevzamejo nek nadzor nad tem, na kakšen način se dela. In to gre potem predvsem v smeri delno sindikalnega organiziranja in pa odpiranja zadrug. Predvsem pa kombinacija teh dveh stvari. No, zdaj imam dva primera tukaj iz ZDA. Eden je TransUnion Car Service v Newarku, v New Jerseyu naprimer. Zakaj ta se mi je zdel zanimiv? Zato, ker ga je ustanovil dejansko sindikat. Je v lasti delavcev, seveda, ker je zadruga. In kaj so se oni že na začetku dogovorili, da bo imel torej zdravstvo, da bo imel pokojnine vlagali in da bo imel tudi pravno zastopstvo za to, kar ljudje da izhaja malo z tega bolj sindikalnega dela. Poleg tega pa, prej sem rekla, da edina inovacija teh stvari je mogoče aplikacija, ampak še to ne. Dejansko tudi recimo ta zadruga uporablja aplikacijo in deluje zelo podobno z tega vidika. Drugi primer je pa Union Cap v Wisconsinu. Tam se mi je pa zelo zanimivo, zato ker obstaja že od 1979 in isto imajo zagotovljeno za svoje voznike zdravstveno zavarovanje. Plačeni so povprečno precej več kot sicer in pa dejansko nadzorujejo največji del taksi storitev v Madisonu v Wisconsinu.
Tudi ta je v bistvu nastala na nek način, ne sicer iz sindikata, ampak iz sindikalnih zahtev, zato ker so se oni v tistem letu hotel so imeli stavko za boljše pogoje in takrat je delodajalec zaprl podjetje, namesto da bi se pogajal z njimi in potem so oni gradili svojo zadrugo in iz tega zdaj že precej časa delajo. Zdaj, kot drugo bi omenila mogoče samo še to, da delavci se recimo pri Amazonu ima se ta Mechanical Turk platform, kar je podobno kot tist TaskRabbit, pač da dejansko nekoga najaviš, ti prije nekaj narest, ali pa ti se upišeš, da greš nekomu nekaj narest. In oni so naprimer naredili online platformo, kjer delavci lahko ocenjujejo svoje delodajalce, zato da se pač mogoče izogibajo tem nekim najslabšim situacijam, pa mogoče nekateri delodajalci potem težje dobijo delavce. Potem druga stvar je pa še to, da v čemer je Uber dober, oziroma kaj je tista neka glavna stvar in kamor se ogromno vlaga, je ta njihov marketing. Ne? In mislim, jaz sem ful priporočen, da prijete njihove reklame, to je res tako posebna izkušnja. In ker imajo tako videe, hashtag why I drive, kjer so je Uber vsem rešil življenje in vsem omogoča najboljšo stvar na svetu. In pa tudi potem, ko upeljajo kaj novega, recimo za Uber Eats. In kar se mi je zdelo dobro, ker sem najdela en primer, ko so pa dejansko delavci, tisti, ki prevažajo hrano, so naredili svoj video, ki jo prikaže to realnost. Sicer mislim, da ni bilo mišljeno, da gre direktno kot nasprotje reklame od Uberja, ampak se mi zdi pa, da mogoče je na nek način lažje se te širi potem ta informatiko, ali ko pomeram malo še čas. Sedem bo hitel. I'm a bicycle carrier in New York City. My name is Ricardo Alicia Jr., working with Uber. My name is Sario Paolo, I'm a bike messenger. You'll find me on the Uber app. I go to the location, pick it up, whatever it is, deliver it to wherever it's going. The hard part about my job is in the journey between point A and point B. To leave as little as chances as you can while riding a bicycle amongst vehicles in the busiest city on earth. The skill in it comes with me being able to take 3 cups of soup in my bag and knowing how to position it and how to ride so that it doesn't spill, being able to put a 30-pound box on my back in a way that I'm not causing any danger. We roll through snow, rain, we deal with potholes and people in the bike lane or anything like that. That's so many friends that just got into serious accidents. Some of them made it, some of them didn't. That's just the reality of this field. So all the way I feel like you ride with being messages, like, you gotta have experience, and you're not gonna get experience without getting into some accidents. That's how you learn. And then after enough accidents, you know, you learn to avoid them. Hopefully without dying. Every single package of every delivery is a risk. Kar se mi zdi pozitivno v tem, kar sem prebrala, kar sem našla, je predvsem to, da se vsaj v določenem obsegu organizira, da prihajajo ti pozivi predvsem strani delavcev samih, ker pač sindikati so očitno vse te neki večji, starejši
torej so najsmi se očitno tudi dotiči situacije na tak način, in da obstajajo neke kolektivne zahteve. To je bilo prej izpostavljeno, da bi se v tej situaciji prekarnega dela zelo težko oblikovati oziroma pripraviti ljudi tega, da oblikuje neke kolektivne zahteve. In pa te zadružne primere bi izpostavljeno mogoče kot vsaj na krajši rok, mogoče najboljši, ja, še najboljša dobra praksa, no? V smislu, da nudi vsaj neko stabilnost in odločanje v lastnem delu in življenju. To je zdaj. Hvala vsem štirim za prispevke, zdaj pa še čas za razpravo. Malo smo bili dolgi, ampak tukaj se pol ure lahko še vzamemo, tako da kar kakšne vprašanja, predlogi. Da se javite k besedi, pa sam nakratko predstavite in omenite, za koga so vprašanja, ali to za vse štiri, ali za kakšne prav pri sebi. Imamo pa sicer med nami tudi tovariši iz Zagreba, ki bo predstavil nakratko izkušnjo z Uberjem tudi v Zagrebu. Tako da, spiram za razpravo, če kdo. Ja, zelo me naprej. Jaz izmišljam se, ne razumijem, da štrejiš, pa jaz sem iz Zagreba, iz baz zdravnične inicijative demokratizacije i zapravo nas već neko vrijeme zanima Uber, jer je nepoznan koji je kod vas relativno nedavno došao na tržište, tako da zapravo nemamo nikakvih istraživanja kao što je predstavila Anita, ali imamo probleme koje izazivaju. Kod nas je stvar da uz ove klasične taksi službe, kao što slučaj kod vas, imamo zapravo Uber i imamo taksi Cameo koji se kao ne predstavlja kao taksi služba, nego se predstavlja kao iznajmljivači vozila i vozača. Tako da ti radnici i vozača rade za minimalac, ali zapravo u groznim uvjetima moraju raditi po 12-14 sati dnevno. I on, imaju se ove primjere koje su tu spomenuti na panelu, da recimo puno se žale svojim mušterijama kada ih voze, tako da zapravo kao mušterija onda njima ne bude ugodno se voziti kao u Cameo koliko se ti ono, vozači žale. A stvar sa Uberom je, što, kao što spomenula je Anita i Zala, što to je više prodaje lifestyle-a, tako da ima dosta vozača koji se recimo tako krpaju budžet, tako što malo prilense i voze za Uber i ljudima je to super koji se voze zato što im je to puno jeftinije naravno nego klasična neka taksi služba. Ti vozači Ubera naravno ne moraju imati većinu licencije i dozvola koje moraju imati klasični vozači, znači treba imati prometnu dozvolu, vozačku dozvolu, treba na potvrdu nekažnjavanje i zapravo izdaju račun. I znači oni mogu biti kao, mislim da je to neki ekvivalent baš wellness fail, da imaju obrt ili moraju se registrirati kod neke firme koja zapravo ubire od njih novac. Znači ne samo ti što moraju dati Uber u dio iznosa, nego onda moraju dati, ako izdaju sami račun, toj firmi dio ima. Tako da su recimo sada prosto došli u Zagreb, imaju dosta jako, kao što spomenuti, marketinšku kampanju. Recimo, jedan put su nudili janjetinu uz vožu. Znaju se povezivati recimo s kafićima, pa kada vam dijela lejke, onda vam dijela, ne znam, dođete tu, postvarite popus na piće i imaju takve marketinške trikove. A recimo sada smo nedavno ušli u Split, koji postaje sve veći turističko središte i tu recimo rade ovo što je spomenuto da za vrijeme turističke sezone dižu cijene, a onda kada ima manje prometa, nema toliko turista ili nema uopće, onda zapravo smanjuje cijene. Tako da recimo sada se u Splitu možete unutar grada voziti za nekih 25 kuna, što je neki 3 eura, otprilike, 3 nešto sitno. Tako da, recimo sad baš u Splitu je problem, mislim problem što se taksisti ili klasični taksi službe baš jako bune protiv toga i zapravo ušao u isto vrijeme i Cameo u Split. Tako da se bune i protiv Camea i protiv Ubera i zapravo idu prema tome da političari tamo zapravo, oni se sad još dvoume počeli uopće
Znači Uber i Kamel su u Splitu, ali raspravlja se o tome uopće je to legalno. Takav način poslovanja, zato što je to popis, kao što Anika spominjala, mislim, klasični taksisti moraju imati vozilo sa 4 vrata, moraju imati označeno da su taksisti, moraju imati klimu, moraju imati dokaz da poznaju grad, vozačku, osiguranje koje plaćaju skuplje od ovog klasičnog kojeg moraju Uberovci imati. Tako da moraju ono, ispuniti tip 18 dozvola, moraju imati cijeli niz stvari moraju imati koje ovi klasni Uber i Kamerovci nemaju. A što se tiče sindikalnog organizacije, zapravo imam pitanje za Zavu. Je li ovdje u Sloveniji, je li se uopće klasični sindikati bave Uberom? Na koji način? Ako da, i osim ovoga sindikata prekarica koji se sad osnovali, zato što recimo u Hrvatskoj to se uopće ne dešava, znači uopće se to ne razmišlja kao neki problem, zato što imamo recimo jak veliki problem prostor, agencijski rad, prekarni rad, kratkotrajni ugovori, jako ne znam, naši poslodavci i političari tvrde da imamo užasno klub rigidan zakon o radu. On naravno uopće nije takav, tako da 3 godine recimo možete davati ugovor od mjesec dana. Možete dati 3 godine 36 puta ugovor od mjesec dana o radu. Znači svaki mjesec vam može neko produživati ugovor o radu. Imamo najveću stopu u Europi mladih koji rade ugovore na određeno, što je 47%. Tako da recimo sindikati se ovdje uopće u Hrvatskoj ne bave takvim agencijama rada. A mi smo nešto pričali, zato to još nije u povojima, ali smo pričali recimo da napravimo aplikaciju preko koje se mogu javljati vozači i onda da zapravo ih organiziramo u zadruge vozačke. Jer znači ne samo da se ide kao protiv Uber, nego da se ide protiv ovakvih taksi službi poput Kamea koje iako se ne baziraju na ekonomiji dijeljenja, isto eksploatiraju svoje radnike i tjeraju da rade jako dugo, jako duge sate za ono minimalnu plaću, nisu sindikalno organizirani, nisu zaštićeni na koji način. A što se tiče Airbnb-a, to je potpuno siva zona, to ne podliježe nikakvim porezima u Hrvatskoj, zato što se plaće novci dobivaju preko PayPal-a, tako da država još nije ušla u taj dio. Tako da dosta ljudi isto to radi da se pokrpa budžet kućne i to će pretpostavljam biti sve veći problem, kako i sad Zagreb recimo postoje jako turističko središte, raste broj postela općenito u gradu i raste broj ljudi koji iznajmljuju svoje stanove preko Airbnb-a. Tako da se recimo ima slučajeva da ljudi otkazuju ljudima kojima iznajmljuju stan jer im je jeftinije čak iznajmljivati sezonu preko Airbnb-a nego iznajmljivati cijelu godinu nekog stana. Jer dobiju više novaca, tako, jer recimo dobiju 20-30 eura po danu. Tako da, to je ovo što se događa trenutno u Hrvatskoj. Hvala Mateja, a zdravo Škoro Gujna. Ja, mislim, glede Uber je u Sloveniji, zaenkrat kar delamo in kar se sploh dogaja, to, da se odzivamo na dejstvo, da vlada odpira roke in nekako vabi Uber sama v Slovenijo. Pri tem smo se odzvali tudi sindikati, ampak predvsem manjši sindikati, torej sindikat Mladi Plus, pa zdaj novo ustanovljen sindikat prekarcev, pa druge organizacije, Svobodni sindikat Slovenije seveda. Ampak to so vse neki manjši sindikati, ki se že tako ukvarjamo s prekarnim delom. Medtem ko večje sindikalne centrale, in to so samo nekako nam dale podporo, da se strinjajo s tem, kar govorimo, ampak mislim, da zaenkrat ni nekih dejanskih akcij planiranih strani večjih sindikatov, tako da mislim, da bo sindikat prekarcev tisti, ki bo v Sloveniji največ naredil na tem področju. No. Ampak je pa res to, kar se omenila, da poskušamo ne iti samo proti Uberju, ampak pač govoriti o organiziranju voznikov nasploh, zato ker je situacija še zdaj tako slaba, da bo treba problem reševati dosti širše, kot pa samo da rečemo stop Uberju in to. David, se je ovo? Ja, hvala za besedo. Mogoče tudi na ta vprašanje, ne, glede sindikalne organiziranosti, kar se tiče konkretno taksistov in širše, jaz prihajam
iz Svobodnega sindikata, ne, v okviru Zveze svobodnih sindikatov delujemo in v okviru nas v bistvu delujeta tudi sindikat mladih in sindikat prekarcev in tudi sindikat taksistov Slovenije. Ne, obstaja v tej naši državi, še, kdo mogoče tega še ne ve, bi bo mogoče predom, mogoče kakšen podatek naprej, še dan poprašal, koliko je zdaj prejle taksistov. No? Razen Marija, ki ga poznam, je še kakšen. Ja, jaz sem še. No, in še eden, dva taksista. Ne? To skušam v bistvu tako malo za razpravo, ne, odpreti, da veste, bom rekel, vsem premnogi taksisti, tudi jaz osebno sem s premnogimi govoril, ne, tudi bom rekel s predstavniki, od predsednika do vseh tistih ostalih članov tega sindikata taksistov, ne, in širše, ne, da se bodo, da bodo ono sklele ta razprava, naprimer, tekla. Ne. In on, kot vidimo, sta tlele dva taksista, naprimer, niti nista člana, če rečemo, tega sindikata. Zakaj v bistvu se to sprašujem, ne, ali pa to temo pač načenjam? Zaradi tega, ne, ker vse prevečkrat se mi zdi, ne, da se, bom rekel, in družba kot taka, in posameznik vedno sprašuje, ne, tle konkretno, ne, so bila tudi danes neka vprašanja o tem, ne, kje so tisti tradicionalni sindikati, ne, in centrale, in vse, bojo nekaj naredile proti, rekel, tem res grozovitim zadevam, v bistvu, ki, bom rekel, grejo proti delavstvu. Ne. In jaz bi rad sem, bom rekel, nek odgovor vsem v tej smeri dal, ne, ali po vprašanje. Nemo se enkrat vprašati, kdo pač je sindikat. Ne. Ne. Sindikat ni pač tist, nek zdaj, če rečem, tudi nek izvoljen predsednik ali kdorkoli že, pač nek funkcionar ali karkoli že, ne, so pač delavci, ne, delavci v neki določeni dejavnosti, ki delajo, ne. In tako smo se mogoče že v prvem delu današnje pač razprave profesor dr. Stanojeviča pogovarjal, ne, ki je nekako predstavil tudi moči sindikatov, ne, konkretno industrijskih in podobno, ne, si treba pač tega zavedati, ne, da za, bom rekel, neke pogoje dela in neke pravice, ki jih danes v tem delu delavstvo še ima, pač oni sami borijo, ne, in tudi za neke delavce v kovinski in elektroindustriji ali pa v energetiki, žal bom rekel, ne, ne stavkajo delavci zaposleni v trgovini, ne, ali pa v javnem sektorju, ali pa v kateri koli drugi sferi. Potem sem nekaj reč, ne, če bojo taksisti, ne, pač, v temu primeru, in katerakoli druga dejavnost, ne, bom rekel, do te mire pasivni kot so, ne, jaz upam to reči, na glas rečem, ne, brez delavca odzad za sabo, ne, da nekaj dejansko organiziraš, ne, in nek pritisk začneš izvajati, pač sprememb ne bo, oziroma vse da bojo pač v smeri proti dnu, ne, teh pravic, ne. In ne bi rekel, ne, vprašanje okoli tega, koliko si tudi zala omenja, ne, tista borba, rečemo, v Angliji, v Londonu, naprimer, celo ovirajo konkretno taksiste, ne, da bi se sploh sindikalno organizirali, ne, ampak tudi, če se pride do, bom rekel, tega zaključka, se sindikalno organiziraš, ne, in je to vse, kar pač narediš, ne, nekih rezultatov nov, ne, tisti sindikat lahko da neke pobude, to so neke, bom rekel, želje in podobno, ki praktično nov nobeno sliši, zapravo, tle se rad ljudi, članstvo, delavce, ki so izkoriščeni, ne, da pač, bom rekel, ne le svoj glas še kaj drugega dvignejo. Tako bi rekel, zapravo sindikat imamo, ne, pa je totalno neaktivan, če bi danes, bom rekel, 1000 taksistov v Sloveniji, v Ljubljani, poprašali, zakaj im ni vsaj toliko do tega, da bi se mogoče tle le oglasili, ne, bi verjetno bil ta prvi odgovor, da imajo pač toliko dela, ne, da morajo pač zase in za svoj, bom rekel, socialni in ekonomski položaj pač poskrbeti, ampak jaz mislim, da je še kaj več kot to treba. Hvala, da mi Boštjan, se še javno, ampak boji ste zdaj, Anita bi direktno to odgovorila, pa Boštjan. Ja, jaz bi sem navezala to zdaj, zakaj je ta problem, če se osredotočimo prav na taksi segment, oziroma na prevozne taksi voznike, zakaj se ne sindikalizirajo. Zdaj, glede na to, kar sem prej rekla, ne, se pravi, da so v praksi de facto vsi zaposleni kot SP-ji, tudi tisti, ki bi imali pogodbo o zaposlitvi, ki bi morali imeti delodajalca uradno, a ne, ki pa to nismo bili, ali bi bila rento mesečno in lahko zasluži čistega denarja, pač pa jurjev na mesec. Oni so v poziciji, da so v bistvu sami sebi delodajalci, ne, proti komu naj sploh v bistvu protestirajo oziroma naj se organizirajo. Zdaj, vemo, da so to dogovori ustni, a ne, za temi, ki jim dajo licenco, vemo, da se zmenja na roke, bodo bo pač, da mu bo na roke tukaj dopis plačal, da mu zaupa, v bistvu, da gre na lepe oči, pač da mu zaupa, da mu bo plačeval prispevke, da mu bo nakazal plačo.
denar za to, seveda prispevke in plačo, bo pa lastnik licence dobil od voznika, tisti voznik sam je skozi promet predelil to plačo, a ne? Oziroma ta denar. Torej, v bistvu, v taki situaciji so, da nimajo pravega dejanskega delodajalca nad sabo, da bi se lahko potem proti njemu borili in zahtevali drugače in boljše pogoje. Ta delodajalec je na papirju efektiven. V bistvu so vsi povrhni SP in to je pač nemogoča pozicija, ki jim tudi nemogoča dejansko aktivacijo, se mi zdi, pač nemogoče položaje. In mislim, je razumljivo, zakaj potem jih je težko, zakaj je tukaj težko organizirati. No, jaz bi rekla, tukaj ključen problem. Okay. Mogoče malo presekam to sindikalna vprašanja in te gobe organiziranja. Se mogoče vrnem nazaj čisto na vprašanje za začetek, no, kaj je sploh delilna ekonomija in kaj je to pomen. Mislim, da je pač Dolc Dolinar zelo smiselno postavila teze. Mogoče samo ena tista, ki je manjkala, no, oziroma, ker se mi zdi, da je še zelo pomembno. Vprašanje organiziranja, recimo, produkcijskega procesa, se mi zdi, da je tukaj zelo pomembno. Pač, da je tukaj neka velika sprememba dejansko nastala, da je ključna stvar, ki moramo tukaj na nek način razumeti, popolno outsourcanje organizacije, eksploatacije na delavca praktično. In zato so tudi ne nazadnje sam v resnici tukaj prisotne zelo enostavne storitve, ne vem, razvoz, hrane in tako naprej. Ni tukaj nekih kompleksnih delovnih procesov, ok, mogoče še recimo pri teh kognitivnih delavcih lahko govorimo o nekih sicer specifičnih znanjih, ampak vseeno je pa to produkcijsko sredstvo zelo enostavno in lahko dostopno in tako naprej. In to lahko še narediš pri kolesu, pri avtu, zdaj stanovanje, mogoče Airbnb, že mečken ločen primer, ampak vseeno. No. To se mi zdi, da je na nek način zelo pomembno in pa je tudi pomembno vprašanje, kakšen je ta odnos do recimo tega na nek način monopolista, ki seveda je končni, ta, ki si presvoji neko vrednost, ampak vseeno malo te malo uhajajo izven nekega konceptualnega aparata ali pa saj hočejo uhajati. Mislim pa, da je pač tukaj ne, mogoče ključno tudi to, no, ta v resnici neka zelo stara zastavitev med formalno pa realno podreditvijo kapitalu, pač tukaj gre za neko zelo intenzivno formalno podreditev, no, to smo ugotovili. Ampak ne gre pa za realno, niso ti ljudje vpeti zares v produkcijski proces in zato tudi pride recimo na neki kritični družbeni teoriji in tako naprej ideje, da je neoliberalizem osvobodil delavce od dela, od pač te zelo v resnici za samega človeka neprijetne prakse 8-urnega dela, obstroja in tako naprej. Zdaj smo pa vsi pač fleksibilni in lahko delamo in drugače in tako naprej, ker je v resnici pač vsaj danes glede na te izkušnje že meji na cinizem. Kar se mi zdaj sve mogoče zanimivo pa je pomenilo, pač v resnici pa obstajajo zelo zelo sodobni pa zelo sofisticirani oblike discipliniranja, recimo, ne vem, pač to rejtingi, no, ko te v resnici disciplinirajo vse tvoje stranke, ko si v resnici ne nek menedžer, ni nekoga, ki bi pač zares moral organizirati produkcijo in v imenu pač lastnika kapitala in že imati v resnici pač kar stranke to počnejo in mogoče tudi tukaj neko mesto za organiziranje oziroma za obrnitev oziroma za razredni boj. Vznik je tudi stranke, recimo, drugače vzajemni procesi. Ok, no, vse, to se mi zdi pojemno, pa to izklapljanje in tako naprej, pa takšne zadeve, pač nekaj zelo grobi na nek način discipliniranja obstajajo. In tukaj se mi zdi, da je ta vloga, tudi, recimo, informacijske tehnologije pomembna. Tako da, kaj mogoče še reči, da ko si podaril ti, že, da je pač to v resnici zelo stara stvar, mislim, mi je na pamet padlo v resnici, kako v kapitalu Marx opisuje nekaj, če me mislim, da reče burningemski kapitalizem, v smislu tega, da tekstilna industrija na podstrešja nekih starih žensk outsourca produkcijo čist tistega začetnega na nekih njihovih vretenih in tako naprej, ampak v resnici je pa intenzivnost dela, pa delovni čas še daljši kot recimo tam, kaj že neka produkcija skoncentrirana. Tako da na nek način je v resnici
ta delilna ekonomija se vrnila po 150 ali pa 200 letih. Zdaj, kar pa mogoče lahko samo še za to končno vprašanje, pač, kaj je, kako organizirati, se mi zdi, ena stvar, ok, vse je bilo že povedano, ampak mogoče samo še ena stvar, je pa ravno to, no, glede na to, da gre pač za storitveni sektor, se mi zdi, da je pač ta stik, potencialni stik med strankami in med delavci lahko pomemben, v smislu pač organiziranja, ne, mogoče nekega bojkota ali pa neke akcije, ki lahko poteka skupaj z velika potrošnikov, se lahko vzpostavi pač tukaj neka povezava in prek tega mogoče ne na zadnje pač prihaja do neke gradne nekih kolektivov, ker je pač seveda zelo pomembno za to, da sindikati niso zgolj kaj ne rečem, družbe na papirju, ampak dejansko pač neki kolektivi, ki se borijo še potem, ko so osnovni tudi minimalne pravice zagotovljene. Hvala, jaz bi dal možnost še za eno vprašanje ali komentar, pa pa počas še zaključno besedo vsakemu govorcu, pa zaključimo. To komentiral v bistvu, kaj tam rekel za ta Airbnb, da v bistvu pa odrata primaren pač način prihodka ta kapital, ki ga ima. In se mi zdi, da v bistvu je tukaj pač stvar, ki se mi zdi, da meni omenil je pa to, da se mi zdi, da bo prehod tega, kar dela Uber, šel tudi v to smer, da ne bo pač več na delavcih, ki bojo pač delali za Uber, ampak bo šel na kapital, ki recimo že Uber in Lyft so pač dali pač zelo močne indikacije, da bo šli v samovožice avtomobile. In recimo, to se mi ne zdi, da se bo zgodilo samo na tak način, da bojo oni kot podjetje samo vozeče vozila, ampak bojo tudi outsourcer za samo vozeče vozila. Kupite samo vozeče vozilo in ga lahko grete v to ekonomijo in bote lahko v bistvu prihod dobili nazaj za ta avto v dveh letih. Recimo. Ker če recimo ljudje že zdaj recimo za hotele, pa to v bistvu za Airbnb, projerajo stanovanje zato, da ga bojo dajali, tako da v bistvu že v bistvu je ta že, da ljudje investirajo v to, da bojo dajali, pa tako dobila denar. V bistvu ni tako, se mi ne zdi, da bo to tako počasno, ker recimo ta Airbnb je zelo hitro tako zrasel. Tukaj se mi zdi, da če bo tako šlo v to smer, ne, bo to hitrej mogoče prišlo, kot si, ne vem, to pričakuje. Tako da me ne zanima, pa, kako se bo pa to, da če spet ta borba, ki se zaenkrat boril pa spet proti kapitalu, direktno, proti to nekdo, ki lahko si privoši te avte in jih lahko daje na trg in bo pa še ta dodateno. Hvala. A še kakšno vprašanje, komentar? Že sam mogoče na hitro delinar je, pa če že razmislil tist, zakaj je to renta. Še kaj je renta? Ne, zakaj je... Zakaj je to renta? Ja, ker ni profit. Še kakšno vprašanje mogoče? Ja, pač se je Boštjan je itak ponovil, ker sem jaz govoril razen tega Birminghama, okay, tako da se strinjam s tabo, da se strinjaš z mano. Glede teh robotov, ko vozi avtomobile, pa ja, ok, mislim se, to sem nekako pričakoval to vprašanje. Ne vem, jaz mislim, da popolna avtomatizacija, pa sem na tej poziciji v kapitalizmu itak ni možna, tako da če bi se zgodilo to, bi pomerili sam, da bi pač, ne vem, ta sistem nekako se upadil. Pač ne, ni možno zdaj, da imaš ti kar socialistični prevoz znotraj kapitalistične družbe, po moje. No, zdaj ne vem, kako točno bi to zgledalo, ampak verjetno tako, kot si ti razmišljal, ne, da bi se na nekaj zgledal, če ne izključil. Še kakšno vprašanje? Ja, mogoče bom jaz pojel eno vprašanje za vse vas, čist v smislu zahtevno, ki hlopnamo v teh pogojih, delovne organizacije, kaj lahko naredijo, katero smer ne delujejo. Smo videli, da po eni strani je ta sektor zelo težko organizirati, sred predvsem v zelo prekarnih odnosih, velika konkurenca je med njimi, treba nekoliko dolgoročno delo in sindikati bolj na tukaj vsekakor usmeriti en kup resursov, tako finančnih kot kadrovskih, pa se mi zdi tudi, kakšne zahteve so tiste. Zdaj, ali tukaj sledimo zahteve v smislu popolne prepovedi teh novih storitev, ali iščemo neke momente regulacije, ki bi to nekako umile in iščemo znotraj tega
neke rešitve, tako da moče to kot neko vprašanje, za nek zaključen, mogoče da bomo ne, neke zahteve, ki jih lahko v praksi sledimo. Ja, za Airbnb, mislim, če bi Airbnb res bil šeranje dnevne sobe, če bi pač res bil to, kar se prodaja, ne, ni nič narobe, ne, če si, mislim, zato smo imeli couchsurfing, ne, če bi bil Airbnb couchsurfing, ki ne bi profitiral iz tega, bi bilo vse cool. Ker pa to ni, bi bila pa pač, kar bi bilo, mislim, treba narediti prvič od Airbnb-a zahtevati podatke. Trenutno je regulacija nemogoča zaradi tega, ker Airbnb skriva podatke in jih ne deli, kar na koncu pomeni attorney general, pravi generalni tožilec, ko je delal raziskavo v New Yorku, je mogel najeti ekipo hackerjev, da je iz, oziroma, kako se reče, računalničar, da je iz programere, da je iz neta, da so pobrali podatke, dali in jih je lahko analiziral, medtem ko bi Airbnb lahko dal takoj podatke. Isto z regulacijo bi podjetje popolnoma je ostalno lahko regulacijo upoštevala s tem, da bi brisala ljudi dol, ki ne upoštevajo pravil in tega ne počne, kar pomeni, da mora pač Airbnb prisilen biti v sodelovanje. Pa so pa neki splošne zahteve, ki izhajajo tudi iz tega, kar sem govoril, da v bistvu gre za neke širše trende v mestu. Potrebno je bilo preusmeriti razvoj iz turizma v kaj bolj uporabnega in kaj bolj smiselnega za lokalno prebivalstvo. Potrebno je bilo uvesti davk na nepremičnine. V Sloveniji zelo konkretno je bilo potrebno znižati davk na najemnine, s čimer bi podprli v bistvu razvoj regularnega najemnega trga, ker trenutno ni črn najemni trg sam zaradi tega, ker je pač lažji. Tudi to, ampak zaradi tega, ker je obdavčitev totalno nesmiselno visoka. Pol bi bilo še pa treba, kar bi bilo pa še tako, naslednja stvar bilo pač decentralizacijo treba uvesti. Trenutno imamo totalno preveliko, vse za Slovenijo, tak primer, prevelik pritisk na Ljubljano in sam na center Ljubljane, kar pomeni, da bi mogli ta pritisk in ljudi in investicij sprostiti na tak način, da bi mogli pač razvijati politike decentralizacije. S čimer bi tudi Airbnb, na primer, če bi Airbnb se tudi gosti v predeljih, ki so že najbolj turistično atraktivni, ker so cene najvišje, če bi Airbnb se pač oddajal nekje v Prekmurju, pa nekmo lokalcu prenašal najemnino iz kmečkega turizma, bi bilo tudi pač, bi bilo lahko čisto redno. S tem pa, ko pač jemne stanovanje v centru mesta, je pa destruktivno. To pomoč. Andraž, mogoče eno kratko vprašanje o vsem res. Jaz bi vsem polko vprašal, mogoče je nito, mogoče koga je drugega, ali pa koga od taksistov, ne? Kaj menite v bistvu, če bi danes, rečemo, stopil pač pred te cirka 1000 taksistov, ne, v Ljubljani in jih povprašal preprosto, ne, ali bi se danes, če bi jim nekdo ponudil možnost, ne, da dejansko bi se to delo, ki ga opravljajo kot neko redno zaposlitev, ne, ali bi se odločil v tej smeri in to raje, bom rekel, počel, ne, in to zel kot, se pravi, to njihovo delo, spravno način, kot ga opravljajo danes. Takšen odstotek mogoče ni? Kaj menite o tem? Zdaj, jaz bi tako rekla, ne, uradno imamo odstotek SP-jev, ne, pa drug delež pa so tisti, ki so zaposleni po pogodbi, ne. Se pravi, te bi že v štartu morali imeti neko zagotovljen dohodek, zagotovljene pravice iz delovnega razmerja, kakor so bolniška, vsi prispevki, dopust in podobno, če se pa nima, ker smo videli v praksi, da so dejansko SP-ja, ne, sami se izplačujejo vse te sami se zagotavljajo vse te pravice, ki vemo, da niso bolniške, se ne morejo privoščiti, če ga ni na delo, pač nobene ne garantira izpada dohodka. Ne. Se pravi, jaz mislim, da je to iluzija, da mislim, ne verjamem, vem, ko smo se prej imela, ko si rekel, da večina jih je šla v to, da imajo možnost izbire, oziroma da so se sami odločili, da lahko zaslužijo, da grejo delati, da grejo na cesto, kar nekoli jim paše, naprimer. Ne. Ampak jaz mislim, da bi vsak, ker že zdaj mora delati več kot 8 ur na dan, pa vsak dan brez počitka, če bi imel izbiro med tem,
se pravi tem nesigurnim in nezagotovljenim, oziroma nesigurnim položajem, nezagotovljenim dohodkom, na eni strani, na drugi strani nek varen dohodek, ki ti zagotavlja vse pravice, hkrati pa imaš možnost dela po želji oziroma nadur ali kakorkoli, pač obstaja mehanizmi, kako se to urediti. Jaz mislim, da bi vsak izbral to drugo varianto, ne? Ki po zakonu uradno jo že imajo, ampak vemo, da v praksi ne. Zato, če smem, mislim, da sklenem hkrati zdaj, tako, ne, obstaja več variant, kot sem jaz rekla, jaz sem zdaj to, da bi bilo treba še pritisk na regulacijo zakonodaja. Ne? Zdaj, kot smo videli, de facto tisko ima začetni kapital, ga ima malo več, lahko investira v licenco in potem služi neobdavčen denar že samo z oddajanjem te licence, brez da bi en uro moral preživeti na cesti v taksi vozilo, ne? To je te lastniki licenc oziroma registrirani avtoprevozniki, kar je definitivno pač totalno odpira možnosti za kršitve in zlorabe zakonodaje, ne? Zato pa imamo tako situacijo. Zdaj, ena varianta bi bila, jaz sem za centralizacijo v tem primeru, da bi se prenesla dejavnost taksijo, to seveda ne bo šlo čez noč, ampak na varianto javne službe oziroma gospodarske javne službe, kot je primer RPP-ja, ker se pravi, v bistvu je taksi zagotovljen kot del javne storitev oziroma kot javna dobrina, se pravi, da dela vsi pod enakimi pogoji v smislu spet, da imajo zagotovljen dohodek za normalno preživetje, krati pa tist, ki želi biti SP, recimo, ker vidi potencijal oziroma želi, ne vem, pravi še drugo dejavnost ali pa tako kar vemo tudi v samostojnem podjetniku, ne more biti ena dejavnost primarna, oziroma vsi te naše SP ima, vsi izpolnjuje elemente običajnega delovnega razmerja, ne? Ampak so spet sami se pšeti in so v čudni poziciji. V glavnem, jaz sem zato, da se digitalizacija je super, optimizira bi lahko sploh tudi pregled pa distribucijo dela, prišlo bi do manjših zlorab, recimo pravno bi se hipotetično favoriziranje določenih dispečerjev, recimo strani določenih dispečerjev, določenih voznikov, se pravi digitalizacija ja, ampak je pa vedno vprašanje, pa čigava kontrola je, oziroma kdo upravlja z njo, pa kakšne so možnosti, se pravi, za eliminirati to absolutno prehudo konkurenco, ki je trenutno na trgu, ki pač, mislim, grozna situacija je že zdaj brez Uberja, tako bom rekla, ne? To bi nam moral biti prvi cilj, se pač prizadevati oziroma izobraziti, pristopiti, vem, da je težko delovno, pristopiti do voznikov, proba čim bolj jasno ponazoriti njihov status in jim prikazati, kaj jim dejansko pripada, ne? In potem probati na tak način integrirati v nek skupen bolj. Ne? Je pa kompleksno, da je bilo. Jaz imam eno vprašanje, ali nima Interturs metro, ima tudi svoje lastne zaposlene voznike? Ja, imajo za pogodbe, ne določite. Po manjšini sicer, ampak to sem, kolikor sem slišala, je to zato, imajo predvsem manjši delež, zato ker imajo sklenjene nekatere pogodbe z večjimi subjekti, s katerimi se izplača poslovati, recimo hoteli, ko zahtevajo posebne pogoje, recimo redne izvajalce, takega tipa, tak avto, ne, in potem oni, ker vejo, da imajo zagotovljen dobiček, dohodek reden, potem za tak primer najame vozila. Ampak to je v manjšini, ker že dejansko služijo z dispečersko službo dovolj. Manjše tveganje predstavlja. Ja, čisto na kratko. Glede zaposlitev in tega bi si oni to želeli, jaz vem, da je trenutno taka situacija, da dejansko, če bi šli zdaj na tej točki vprašati, bi najbrž večinoma rekel ne. Ampak mislim, da je to predvsem težava, da bi bile osnovne, da so osnovne plače pač preniske in da bi bile plače preniske, če bi oni bili isti bruto-bruto, bi najprej bili na minimalcu. Ne? Absolutno je logično, da če si v tej situaciji rečeš, ne, rajš bom delo tako, lahko delam tudi več, ne? Ker nisem bolj omejen zakonodajo in to. Ampak mislim, da potem li sindikalne zahteve morajo biti v tej smeri, torej da so plače više, da več pride dejansko, mislim, če bi govorimo o zahtevah, ne, ne pravi, da se bo to dejansko liter zgodilo, ampak mislim, da bi mogli zahteve v to smer. In pa je to, kar si rekla, da se dejansko informira, da se pristopi, da se ja, izobražuje na nek način. No, ker tudi, če govorimo o zadrugah, mislim, to ni nekaj, o čemer ljudje kar razmišljajo, pa što je nekaj, kar ti mora nekdo predstaviti, da ti sploh razumeš, zakaj gre in kaj to pomeni potem zate in, za, in pa širše za skupnost. Čist za konc pa še to, kar so ti omenil, pa s temi vozili brez voznikov in to, ne. Mislim, to ni, vse vem, da je znanstvena fantastika, da bomo ostali brez dela popolnoma, ampak dejstvo je, da zelo verjetno bo vedno manj delovnih mest, ne. In mislim, da sindikalne zahteve bi mogle iti vedno bolj tudi v smeri krajšanja delovnega časa in pač manj dela z dostojnim življenjem in z dostojnim plačilom. Ja, hvala za Zala, jaz mislim, da lahko kar z tem zaključimo. Inštitut za zdravniške študije bomo vsekakor še naprej posledili razvoju ugotovitvene ekonomije v Sloveniji.
skupaj s sindikati in drugimi organizacijami, tako bomo, upam, da v naslednjih diskusijah in razpravah že lahko pokazali še pozitivne prakse, tudi organiziranje teh področij, tudi pri nas. Smo povedali, da moramo okrepiti sindikalno gibanje na vseh področjih in nekako povezovati različne sektorje delavcev in tako naprej. Tako da hvala, udeležimo na današnje razprave.